Haló. Ej, pici. Ja. A ty lahko nekaj povem? Povej. Tako, med nama. Ja. Neuradno. Ja, ja, lahko. Sam da prižgem mikrofon. Kje ste, srne srnjaki? Lepotice, volkodlaki. Z vami je nov voditelj tega podcasta. Alfa Samec, prva mišica Ljubljane. Tako da kar začnimo. Moj današnji gost, pici, največja sabla. Danes se je razkomotil kot prva dama. Tako da, sama akcija. Ok. Kje si? Živa. Kaj je zdaj, stari? Zdaj sva prijatelja, zdaj se lahko pogovarjamo o tem. Sej to nisem bila nikoli skregano, ja, sad moje strani ne. Res. Sam ti si me blokiral na Instagramu. Ja. Čak, kaj je bil že razlog? Nekaj sem se sprdil iz tebe. Ja, tam, kad sem imel da Alfa Mikić, se mi zdi, da sem tebe parkrat zučil, da si napisal, ej, pazi tega šupka, k vama on udajo, ono, res je gnil. Tako si mi napisal. Nisem tega napisal nikoli. Jaz pa tako preč, pol stvari resno vzam, pa tako. Ok, nek je bilo, a je bilo, sam smo zdaj vse, vse, sorry Mikić, zdaj smo ful nepripravljeni, don smo, ne vem ko je. A je neki me pokazal? Aha. Ti si donacijo štigali v zadnju, neki testira. Veš, da ni bilo sounda, ampak dobro. Kaj? Ja, postavil si se funkšno. Aha, ja, ok, od kole sem postavil. Aj, cool zdaj. Mikić, težko te je bilo prepričati, da prideš, stari, da si moj gost. Ful mi je tako privilegij, da te imam za gosta. Pa, ti mi veliko ne. Tebe se ful redko vidi, tako težko se te vidi. Ja, te... pičem, pa jo crem. Daj mi povej, stari, greva čist na začetek. Od rojstva. Ok, kašen si bil kot otrok? Za vse, ki me ne poznajo, jaz sem Igor Mikić. Rodil sem se leta 1987, imam 35 let. Moja mat prihaja iz Štepanca, foter je iz Banja Luke, tako da se veš, da Slovenke privlače Balkanci, a ne? To pa ja! bil sem un, kot otrok sem imel vedno rad šport, sem bil rad na igrišču. In sem bil v šoli tist, a veš, kaj je tepo ljudi, pa je kradu bone. Ja, sem bil un bolj nasilnež. Ker sem jim rekel, daj mi bon, če ne boš... ta podcast, zdaj, ko bi začel vprašanje, ko se bo to končal. Ok, ja, a tako, dosti se tepo tako v šoli ja, pa to. Ja, tepo, kradu bone. Luka, nisem pričakoval tega, sorry, mene je ful težko prezenete, da ampak Mikić je to rato. Pak, jaz sem ful nepripravljen, se opravičujem, ej, vsem, kaj gledate. Okay. To je to, če sem otrok ulice, a veš, vse sem se mogel sam naučiti. A si imel ta... Foter je špedicijo v vozu, ga ni bilo da... Oh, to bo moj najljubši podcast. O, oh, pa razsežo, pa ne moram se zbolj koncentrati. Drgat smo ne. Oh, fuck, jaz se opravičujem, sem kaj gledate. Mogoče malo. Potre špedicije vozu, ni ga bilo doma, mat je cele dne je delala. Imam enega starejšega brata, 4 leta je starejši. Uh-huh. On je isto bil športnik, je igral profesionalno, pol kasneje rugby v Avstraliji in po Novi Zelandiji. Veliko sva se midva tepla. In on je tudi zaslužen... Čak, on je starejši? Ja, 4 leta. In on je zaslužen, da me je tudi utrdil, ne? A veš, kaj mala Dalinc, bil je en Dalinc od televizije. Aha. In glej, on prišel, rekel, ala, da mi ta Dalinc. A ne, in so rekel, to ne bo tako šlo, ja. Ja, to še pa mogel me malo bolj prepričati. In me je dal tako pod roku, kaj boš mi dal ta Dalinc, ali ne. In pa sem ga enkrat celo dubil v glavo, zato imam toliko velika usta. Kuda ja, bil sem bolj ta. Hodil sem pa eno zelo slovensko šolo, Richard Jakopič v Šiški. Ja, to je res. Mat je bila iz Štepca. Ja.
Tam je u nekjera šole hodila mat, a je šla na KDK mogoče, kaj veš? Tako! Ja sam bil na KDK, jo, fuck, od Mikića mat je bila na isti šoli kao jaz. Fotar pa ne im, po moje, bolje Luki nekako se šole imenuje. Ampak blizu Banja Luke so tudi moji stari, Prnjavor, eno mesto, pa Pazran, eno selo še. No, in na tej šoli, če si bil na ič, si bil tako... Za nič. Za nič, bravo, lepo si to rekel. In so te malo tako prezirali in so ti postransko rekli, ja, iz tebe ne bo nič. In kaj mi je najbolj drago zdaj, kaj se dogaja, kaj srečam kakšnega učitla, se on pred mano stopi, koliko smo mi ponosni na te, smo navijal za te. O, materin je. Ful, tako mi dvolična, danega spoštovanja, v bistvu... Dvolična govna, a? Takrat nisem vril vate. Ja, takrat so pa rekel, a, ta Mikić, on sam pretepa, ne bo nič iz njega in tako. In, in ja, in potem se situacija obrne. Tako da poanta te zgodbe je ta, da noben ga ne smeš obsojati. Veliko ljudem jaz, recimo po moje, tudi tep, a veš, kad si me pričil na televiziji ali kje, sem ti šel na živce, ne? Veš, na, ne se kle lahko poveš, ja, kakle je brez cenzure, ja, vse na kurac. Ja. Ampak nisi mi šel toliko na kurac, kolikor si jim bil ono tako. Antipatičen, tako. Bravo, ja, antipatičen. Ampak še kaj me ni bilo, nisem edina stvar, ki me je jebala pri tebi, je to, da nisem mogel dojeti, a glumiš? Da si to, ali si dejansko tak tudi v realnom lajfu in dokler mi ni Luka rekel, pizda, Mikić je isti, Mikić se nič ne pretvarja. Ja. I to mi je pol bilo uno. Dokler te nisam spoznal, nisam varjel, stari. Zdaj varjavam, da si isti. Ampak jaz nisem na tem svetu, da ugajam folku tako, o, da se imel s tem delu, kaj je ena suha prekla tam na televiziji, o, da me bo imel vsi radi. Jaz bom tak, kaj sem. A veš, ekstravaganten stil, karakter, tak bolj balkanski temperament. In to je to, vedno urejen počesan, negovan. Imam neke te slogane svoje, ki so se kar prijel, ki... ne vem, zakaj se je prijel, recimo... Se bom pol vrnil na to temo. Skratka, iz te šole je samo Mikić uspel in samo Mikić je šel na gostinsko šolo za kuharja in ko smo izpolnjevali uno v osmem razredu, a veš, ko smo izpolnjevali uno, kam bo šel, nekje do srednjo šolo. In so videl, da sem jaz izpolnil fužine, takrat so bile to zelo glasne fužine. Zelo glasne, ja. Danes niso več, to je niso pač več, ja. To je ta GMO hrana naredila svoje. In so vsi sošolci prišli do mene, misli, če si ti neumen, odkje tebi tak pogum, da greš ti na fužine? Ali to je prav mogel biti pogum tako ono, da se... Ja, veš, ker te Slovenci se vse bojijo, veš, vse bojijo. In, imel si feeling, da greš med svoje? Pa ne toliko med svoje, bila je fora, takrat sem se starša ločila, leta 2 jurja. In jaz sem šel k fotru. Fotr je začel pakirati in jaz gledam matko, gledam fotra. Brat se je skril nekom v sobo, kada ga ne zanima. In meni je bilo fotra žal, stari. Ja. A veš, a nikoli nisem bil z njim, nisem ga takrat nekaj glih malo. Pa špedicije sam. Ja, pa tako, nismo bili neki povezani. Ampak toliko mi ga je bilo žal, da sem jaz začel pakirati tisti večer in... Odločite. Reče, sine, kaj ti delaš? So rekel, jaz gledam s fotrom. Zakaj pa? So rekel, zato, ker gledaj, to ni prav, da brat ustane, da fotr gre pa sama, ne? Se nas je dva narev, da ima vse po enega. In so šla v motel medno, nam nikoli pozabil, naslednjo jutro sem mogel... Kako si bil star? Sedmi razred. Ok. Naslednjo jutro sem pa mogel iti v šolo v naravi in smučati, a nikoli smučil. In... Nisem vedel, ko sem vrnil nazaj, kje bom sploh spal, bo fotr zrihtil stanovanje ali ga bo cvrl. No in je zrihtil stanovanje in pol sem bil dve leti ja pri fotru. Kje sta bila ta cajt, kje sta žbila? Bila sva pa posod pomalo, tako veliko smo se selili, odvisen od najemnine, pod njegove službe. Aha. Fotr je tak, ker je vedno fato krivine. A je bil malo multibarič, a? Tudi, ja. In... Pida, da se nam kaj zagovoril. Jaz sem zelo iskren človek, kaj šli vsi, kaj me poznajo in pol te podcasti. In pol vsi te podcasti, ki so, tako moram malo
ročno zategnut. Zatko kar na easy pogovor prema. Ja, im poslan dvije leti bio pre fotru. On je začeo full Ukrajino hodat. Me je Slovenka caba uzeo. Za cel mesec sam šao za šolske počitance u Ukrajino. Tam sam spoznao Vladimira Klička, sam hodil u jedan striptease klub pred 15-ih. Ne me jebat! Tam sam se prvi zalizao žensko, je bila Ukrajinka. Ja sam jej prodao da sam star, ne jem... A si to že razlagao, dajki? Ne. Hudo, stari. Da sam je u star 19, sam je prodao, bio sam 15. Bio sam je toliko visoka zdaj. 3-9, sam že pred 15-ih. Kad sam igrao basket, ja sam bio na Iliri s Dragićom. I njajin. Ona me pile tam na klopcom i ja se neki uno zrokam pogovarjava, veš. I ko se začne lizat, ja skuk vam... Ček, niste angliško pa to? Ne! Pa čuno roka, mimika za roka mi kao. Pa ja ko neki, ja se tam trudam neki dokazat. I nisam veo, veš, kad se žvali žensko, kva mora spoh narez, kva jezik, sam upletu tko uno propelera, veš. I ja, to je bilo. I pa je pa fotar enkrat rekao, ej, pet malo do mrtke za en tiran. In pol je zginu iz kadra. Ne me jebat. Pa ga nisam, 6 let ga nisam slišao, nisam vedno je živ. Pa se je pa kar enkrat spomnil, kaj poklicat. Zdaj pa živi že neki let v Cirihu, v Švici. In se tako redko kaj slišimo. Edin, če potrka policija, vem pol, da je od njega. A res, ali ja. Kaj? Ja. A pa je podoben tako men po za venih stvarih. Mene je tudi skozi trkala policija. A dej mi povej, ko je bilo v Ukrajini v en mesec? Ful dobar. Res, meni so te skandinavske ženske malo všeč, te svetolase, modre oči, mehan smrček, meni so take, Ukrajinke so res, ampak so ful temperamentne, hiter se ono skregaš. A si takrat tudi Jumfar zgubil tam? Ne, Jumfar sem pa zgubil pri... Kar idem dalje, v novo zgodbo. Jumfar, prvi letnik, hodil žurat u Odiseja, kle, kaj zdaj Hofer. U Jaršah je bio najjači klub, hip-hop. A u BTC-u, slišao sam za to, ja? Ja. In tko kad se je končal, vedno, uno, sam eno imel tam da sam šla pol za klub un tret. In enkrat zvoni telefon, jaz bio klih pre babici u Štepancu. In zvoni, ej, ja sam sama, priješ. In tko mi je klih zmrtko da greva proti domu. In ono je skozi študiram. A da je rečen da me odbaci, kle, par Olivia, ali ne? In ono je skozi beram pogud, da me odbaci, kle, par Olivia. Ona prije pome, bum, gor. Kaj izpare, bum, akcija, kondom, 3 minute. A, kondom si takoj uporabil. Ja, 3 minute, eksplozive. In ono, čio sem ono, umijam, oblečam in ona, kam ti greš se malo cel večer? Sam rekao, ne, kar dost. In ja sam kršao. A bi tam bil cel večer še ono... Odradio si pač ono eno rundo. Ja, in se furjam nazaj na bus. Ej, kako se počutil potem? A se ti je tako zgadilo to, ali se počutil ono hudo? To je neki ful, ja ga to bi še jaz. Ali ti je on moment bil... Ono, da se počutil prljav ga, ne bi to spohrabil, ali kaj? Kakšen ti je bil feeling? Pelil sem se na busu, 22-ka. I kar ono se sprašujem, a to je to, u tem folk govori, ono, nije bilo nič neki. Poseben ga? Ja, nič. Nije bilo neki. Še dan danas mi ni to. Mislim da je seks precenjen, overrated. Res. Tako, ono. Kdo? Več vam začistat, ko kar ono užitka. Ja! Friend, prijatelja se pobrat, ono, pustelino zamenat, friend, hva? Ne dela moj fotar, ono, pusteline. Ono, make-up, vse je posod. Pa nisi jih prakticiral tako, da jih furaš, da one to naredijo, stari. Pa ja se kar komandiram, daj pober svoje lase. Samo, ono, samo, tako, ono. Pober svoje lase. A si rekel, da ga štim pober svoje lasuljo za sabo? Zato pa ne vabam niti punc, iskreno. Imam jaz na... Maš rad čistočo tako doma pa to. Spedantan mi deluješ, veš? Živim sam že od 18-ga. Imel sem takrat od 15-ga do 19-ga eno resno punco. Sem bil 4 leta z njo. In en večer je mat prišla domov in reka, sine, jaz sem se povzela novo stanovanje. Od danes naprej ti kuhaš, pospravljaš, likaš, skrbi za se, plačaš račune. Lihka si bil 18? Lihka sem bil 18, ja. In sem rekel, v redu. In pol je prvi 2 meseca je hodila malo v kontrolo, da vidi, če vse v redu, kako sem se znajdel, imam žurke, nisem imel niti žurk. Lepo, kaj z njo, da sem živel sam, da sem bil sam. In ja... A ti je bila depra, kaj tako živeti sam? Ne, zelo sem... Mami svoje sem najbolj hvaležen za vse, zelo lepo me je vzgojila.
mi je dala neke vrednote, pogled na svet in to čistoča in ulikanost do ljudi. Zato tu vse te oddaje, ki smo jih delali, vedno nekako sem dosti hitro dojel, da srečo, jaz nikoli nisem, jaz tudi če revan umrem, saj vem, da sem koga nekaj naučil, nasmejil, da sem komu kaj pomagal. Bravo. In tukaj jaz Več si dobro ga naredil, kaj slabega, ja, to ja. Je važno. Ja. Nekaj od Mitriča manjk, zdaj ne vem, kaj se dogaja. Ok, koliko manjka, čaki sam malo. A je tam vse v redu z Bubo? Čaki, dej sem le, 5 not. Mikiš, že nekaj reči? Ja, 1-2 Buba koreli. Tukaj bi mogel biti, a to je nekdo v komentarjih napis. Ja. Jaz mislim, da bi mogel štimat, no. Zakaj Mikič nima majka? Ma Mikič majk, no. A tam je vse ok? Ja, mogoče ne vidi folk majka, ne vem sploh kva piše. Pus, meni se zdi ok, se bi že ful folka pisal, če se ga ne slišal. A se me sliš dobro? Ja, po moje da se. Dej napišite res, če se sliš mene pa Mikiča dobro. Dela majk piše. No, eto, vidiš, pus, ne se je vzirat na en komentar. Jo, te troli, stari, to bi jaz sam. Troli, ja? Ma, ja, no. Na kjer trole misliš to nam? Ma, dej. Spok mi ne govorimo, dej. Spok mi ne govorimo. Nekaj si mi živčen. Te troli ti gre dobro kontent, ono bi bilo slabo. Ne, da, gdje greva naprej, pusa ja, zdaj trole. Da Mike ne dela. Ja, ej, pizda ja, in pol si sam živel, a si imel pol kakšno drugo bebo po ovni? Si takoj skočil kakšno drugo vezo ali si bil povence? Ne, takoj. Pol veliko let sem bil pol samski. Poanta te zgodbe je, da tudi zaradi čistoče pa tako, da nisem red pelil, še dan danes ne pelam jaz krpunce domov, no, pa je velik prilik, pa pač ne pelam, mora se izkazati, Ferrarija ne pele vsak. A veš, ono, najbolj, za me ni nek Kazanova šmeker, ono, kaj mi je rekel Tanje Žagar, mož, veš, Igor, ja, ti si pa imel enih žensk, pa tako, ti si pravi Kazanova. Sem rekel, ne, za me je playboy tist, ki si ga vsaka želi, pa ga ne more imeti, a ne? In pravi moški ima eno žensko in za njo res skrbi super, da je ona srečna. Za me so otroci in nedozoreli unika, kao, furajo 2, 3, še po stranke. To ima neke v psihi neke... Traume nesigurnosti, neki, ne? Pa traume pa tako, ja. In kar se ljubavi tiče, sem zelo tako sam. Lojalen pa to. Lojalen zelo in vse. Enkrat sem probal prevarati ono prvo punco, ne. Kako je to izpadal? Da žerjav ni delo. Ne me je. Ja, ker ni bila una, ker znam... Ti si kao hotel, on pa... Pač ni delo, zato ker una ni bila vse... Ker v srcu je bila ta moja punca, ne. Tako je pa znam ležala, to je bil pa sam nek objekt in... Pač en kos mesa tam. Ja, mnogi ne vejo, ne, da seks je tudi pogojena, veš, z... Možgani. Ja, pri nas fantih. Ok, imaš une mongloide, a veš, ka vid, ne vem, neki, ka zgleda, ka vagina, pa se mu diže pritisak, a ne. Ja, sam smo si različni. Jaz poznam ene par takih. Pol sem imel pa čez par let, pri 27-ih sem pa, ali 28-ih pa spoznal eno, kar sem bil pa po 7 let, pa nisem tudi... Ampak ga ni zanimiv, ta 7 let cifra je ful taka ena prelomnica, stari. Prelomnica, ker preveč čakaš, ko zdaj za naprej vem, če dobiš tako res nekaj kvalitetnega untraje. Samo moraš pa čas, da preveraš, da je to v treba redu. Treba malo soli skup pojest. Ja, bravo. Moj ded je zmer govoril, dokler žensko skup ne pojeta skup za eno mizo, 1 kilogram soli skup, ne moraš vedeti, da je ta prava ali ni. Bravo. Ampak 1 kila je ful, tako kaj pomisliš. Pizda je. Koliko je to enih kitajskih? Ne začinjenih, pa jih mora začiniti. Ej, ja, 7 let pol. Kaj je pol se tukaj iz... Pol, da se vrnem recimo k karieri. Končal sem jaz tole 3-letno za kuharja. Uh-huh. Šel sem pa na to šolo zato, ker takrat je Jamie Oliver je začenil. Je imel od doma, noben ga še ni poznal, ni bil znan. In doma je on nekaj pripravljal in jaz sem s fotrom živel. Fotrom ni bilo cele dneve, jaz sem gledal tega Jamieja. In je bilo to ful všeč, fascinantno, kako on to vse pripravlja. In on je bil podlaga, da sem pol jaz šel na gostinsko. Aha. Končal to, nekaj šel za le, dve, neke gluposti delu, no, slaba družba. Ja si delal kdaj v gostinsku, ki je v kakšni restauraciji, a pa kje? Takrat je bil dualni sistem, ne vem, če to še obstaja. Pol leta šole, pol leta prakse. Okej. Okay.
In ja, že prvi, drugi, tretji letnik sem po pol leta delal, ne. Praksa. Se spomnim prvi letnik v Kleo portalu, v zuni čebulo, rezu, joku, ono, imel punco, ono, z njo se maziš, a te puno prsti smrdijo po čebulji ali po unih ribah, ki sem jih mogel čistiti, pa to. Ja, in pol ne veš, a njej smrdi po ribah, ali tebi, zaradi, ker si delal z ribo, ne. Ja. Potem sem šel pa ja plus dva še na, za gostinskega tehnika, končal maturo. In vedno mi je bila želja, tako sem rekel, da jaz bi šel rad na en faksa, ne. Ampak, potem se je pa brat poročil, na Fidžiju je bila poroka. Uh-huh. In je valjda med, sem mogel pelati na poroko, ne more ona do Fidžija prijeti, če ne zna neki angleški. In sva šla okol sveta, sva so tri dni v London, Hong Kong, sva si res lepo vzela. Hodo, hodo. In, sem bil en mesec takrat pol v Avstraliji in sem videl, koliko je dobra klima, prijazni ljudje, koliko je tudi tako profitabilno in vse. In potem sem en let študiral in se odločil in se preselil za dve leti v Melbourne. Nikoli nisem bil v Melbourne, nisem imel vize, nisem imel prijatelja, nobenega nisem tam poznal. Tako, kada bi zdaj tebe prijel, pa te vrgu sredi Kongo, ta vam ne dune. In zdaj vse na novo, od začetka. Od začetka. A si spoznal kaj frendov, tako dobrih, da si jih... Mene je bolj zanimalo, da bom jaz zaslužil, da dobim službo. Tam je kar dost drag stil življenja. In, prvo let je bilo res težko. Sem pošel še v Perth za 3 mesece v eno skladišče delati. Pa se vrnil nazaj, pa on pa tretj. A so kakšne smešne prigode iz tam, kaj si delal? Pa, kva sem smešne prigode. Nisem nikoli do takrat v kuhni delal, ker eno agencijo sem dobil, da sem manekenstvo delal, ampak glavna služba je bil pa kuhar, ne. In jaz nisem imel vizo, jaz sem tam delal na črno. A veš, aha. Za Avstralijo, kaj najbolj težko dobiti? Vizo, a ne? Delovno vizo. Jaz sem šel na turistično vizo, ki traja 3 mesece. Okay. In potem sem priporočilo, ne vem, brata dobil, pa to kao, da mi jaz pred njemu vamo tamo. In da je garantiral za me, wow, kjer bom jaz po te vdaji prišel v ne... težave, to je noro. Prav ono, 35 neodgovorjenih, friend, si v redu. tako da ja, na turistični vizi sem delal 2 leti. Tako da, če bi me oni, recimo customs, da bi prišli v kuhno, pa me bi najdel, jaz sem že imel točno določen oken, kjer se skače čez glavo, kjer je sam ta del. Sam tek. Vse si imel naštudiral. Ja. Ampak nisem se bojil, jaz sem. Če nimaš nič za zgubiti... To imaš pol, pa fotru pol pareta. Pol te ni strah. A ne, nisem imel kaj zgubiti. Dobar sem zaslužil, sem se vrnil. Da se pol vrnem, kako sem v ta posel zapadil, ki ga delam, medijski posel. Moja prva ljubezen je bilo manekenstvo. Vedno sem imel rad lepe punce, lepe obleke. Da jaz lepo zgledam. Moja mat je imela 25 let svoj frizerski salon. Vedno me je lepo počesala, ostrigla, untret. In to, ne vem, že od nekdaj, vse to štorijo sem pa že povedal, se mi zdi na eni vdaji, pred kratkim. Prejem sem se rodil, da je mat mislila, da bom jaz punčka, ne. In so mi dali ime že Maja. Až takrat, če ni bilo teh ultrazvokov, da so videli pimpla pa to. Ja, in... Jaz sem bil Maja, vse roza so kupili in to in prijem jaz z batino ven, veš. Ja, in uno, ko je to, friend, mi imamo samo roza obleke. In ja, pol so klicali celo iz unga urada, ne vem, ni za lastnino, ampak... Čaki, če niso vedel, to so pol na blef kupoval. Tako je čutila, ne vem. Aha, okej. Okay. Tako je, da, si punčka, želela, okay. Ja. Veš, pri nas je tudi tako, to, kar si želiš, to pol tudi nekako se, ja. Prikliče, ja. Tako. In pa so klicali celo iz unega urada. Ja, skle si je foter bolj želel, kakor imaš ja, tvoje ja. Priklicati. In so rekli, a bote dali ime, če ne bomo mi dali ime, a ne? Pa je pa dedi rekel, to sem pa informacijo šele 3 mesece nazaj izvedel, ja. Je dedi rekel, ali bo Srečko, ali bo pa Igor. In pol nekdo se odločil, da bom Igor. Friend, če je bil pa Srečko, ne? A si predstavljaš to lepo faca, pa uno, Srečko. Uleti srna.
Baby, kako ti ime? Ja sam Srećko. To je pravo na smijek. Ja potipa ona reče, ja Srećko, ti si res en Srećko da si mene dobro. Ja, ja. Ma ne le bi uz asocijacije tako i na sve, ampak ja, Igor, ja. I poslije se prijavio u jednu agenciju, sam imao svoje prvo slikanje, untret, sam šao u kakšne udaje kod statist. I poslije pa spoznao, to bo Luka Balveo, kje sva se točno uradno spoznala. Ampak, jaz se sam spomnim, jaz sem že strm, mene malo spomin že daje, jaz se sam spomnim, da velikrat me je povabil imel svoj bar, a ne? Res lep, v Plavi laguni. Zdaj se smeji. In sem velikrat tam pršil. In sem jaz tako bil to, kar sem, svoje fore neke poku in to je bilo njemu všeč. In rekel, pija, ti si ta karakter, imaš baročne prispodobe, un tret, zgledaš ekstravagantno. Priješ v eno vdajo. Model Fun Prijatu. Serija, star. Ja, serija. Takrat sem te prvič videl. Aha. In sem se res pojavil in sem bil tam nek varnostnik, ki sem enega prebutil. Sazata. Ja. In je rekel, Luka, kjer si ti karikatura, tebe ima kamera rada, ti moraš imeti svojo vdajo. In takrat je mene najbolj na svetu veselil bodybuilding, fitness. Sem zapadil v ta svet športa. In sem mu doidejo, sem rekel, pizda, neki s fitnessom, to nima še noben, fitness, zdrav način življenja, malo prehrana, un tret. Nisem imel izkušen vodenja, nič. To je bilo en 12 let nazaj, koliko? 10. 10. 10, ja. Nič izkušen vodenja, nič, sam neka želja, ljubezen do tega, oba dva sva, on je imel rad kamero, jaz sem imel rad sebe, pa v teži, a ne, in... In to je nastal. In je bil kar hit, moram priznati. Na izklopu so ful vrtel, ful še starejša generacija se me res potem spominja. In recimo tukaj se je že videl, da bi rad nekaj naučil folk, Peter Rao fitness, ko umeka, on tre četrt. Ampak jaz sem to na svoj šaliv smešen način, ne vem, pozabil sem, kako se reče, kvadricepsu in jaz ono zabijem se, spuščam kao počep, ha, s tem se zateguje ta tri stranska pizdarija, a ne, a veš, tako in to je bilo folk usmešan in pa je tako to ratal. Pa je bila prva sezona je bila v fitnessu, druga sezona so bili športi. Ja, mislim, da je to to. A ne? Ja. Pol? Pol je sledilo, da, Mikić osvaja Slovenijo, kjer smo snemali za Laško Malt. Isto smo učili nekaj v ljubezni, o pokrajini in tako naprej. A se dobro zdilo za ta Malt to? Ja, če gledamo zdaj nazaj, a ne, za tist... Je bil tist drbiž? Ja, seveda. Ampak takrat smo bili kar veseli, no, ker smo bili še začetniki v temu in vsak dinar nam je prav pršel. A to je bil tudi eden tvojih prvih delov, ne? Ja, prva taka stvar, ki smo jo delali. Takrat ni noben, mislim, oglaševanje na spletu še ni bilo. Ja, ja, ja. To je en prvih takih projektov. I sem res iz srca ponosen, koliko je... Do kam je Luka pršil svojo produkcijo. Ja, dojel sem, da je ful verjel vate skozi. Ja. In njemu posod že od prvega koraka sem... Zaupil. Sprašval ga za nasvete in še dan danes celo kariero mu bom hvaležen. Čeprav sva imela tudi tako, ko pravi prijatelji imajo kakšne spopade, pa ne soglasja, pa um pa tret, pa kdaj sem bil diva, pa um pa... Tako, ampak... Glej, sva prebrodila, sva, lahko rečem s ponosom, da sva že, ne vem, 15 let prijatelja in... Lepa. To je redkost dan danes, no. In njemu se imam res najbolj za zahval, da sem jaz tukaj, ki sem. Da je, on je v bistvu odkril nek moj potencial, ki ga noben takrat ni videl, a ne. In to je največ vreden, ki... Biješ hvaležen ti je, da ja. Si prišel na moj podcast. Mislim, da je prišel lahko na moj podcast. Ja. Ej. Ne, lepo je. Jaz sem mu tudi ful hvaležen, jaz, kakor praviš, on je najin skupni parijat, ja. Mene je tudi ufuril ta svet ja. Igre, glume, tako da... ja, da best, tudi da se vrneva pol še na tebe. Kaj bolj pol naslednji projekti, kaj si še kaj počel? Pol smo to za Malt Laško, smo se že menili za novo sezono, je v letu Heineken, je prevzel Laško, je odpadal, splavil vse po vodi. Pol ne vem, ne spomnim se terminu. A sem je šel pol v Avstralijo. To je bilo ful uspešno. Brat je ful jak frizer zdaj tam, ne? Si mi ja, brat je šel v tujino z nič, s praznimi žepi, z neko željo. On
Mama ga je prepričala, da je šel na frizersko, ki je bil res veselje do tega. On je igral profesionalno rugby, zraven je vedno strigul, je bil priden. Uno, že pri 17-ih si je s svojim denarjem kupil avto, kdo? Kaj je kolege strigul v salonu in tako. In ja. Tam je zdaj pa ful jak frizer, ne? Odprl svoj salon, ene 5 let nazaj in je... Kjero mesto? V Adelaidu, to je okay. Jug Avstralije. In ja, 4 leta je izbran za, prav za frizerja leta v Avstraliji. Ne me jebat, prav ja. Celi Avstraliji frizer leta. Tako, 4-krat zaporedoma. Tako. Bolano. Ja, sem mnogi ga tukaj pri nas ne pozna, veš, to je dobar, pa čist jaz. Drug trg. Nimava tudi midva nekih velik stikov, to je čist drug time zone. Ma ta v redu odnos, tako? Prijateljski, ja, tako, ampak odnosa spoh ni, ker se ne sliša, veš, kaj je on budan, jaz spim in obratno, on ima že družino, ko pride se vidimo, ali pa če grem jaz kaj na obisk. Pa si že stric v bistvu. Dvakrat, ja, že stric. Tako da ja, pol naslednji projekt je bil pa tak večji, ki še dan danes ga radi vrtijo na televiziji Alfa Mikić. Uh-huh. Tudi od Luka ta ideja. Tudi Luka je izbral ime za vse te tri oddaje Mikićevi fitness sistemi, ker takrat sem bil v enem filmu, sem govoril, a to so moji sistemi. In potem so Mikićevi fitness sistemi. In ja, Alfa Mikić, kako biti Alfa. Tudi on me je tako videl in to mi je tudi res všeč pa pri srcu, da me je on tako videl. A veš, ne moreš nekega koštruna, bucota postaviti, da bo Alfa me oddajal, če ni on Alfa, ne? Ja. In pol tukaj smo pa učili ljudi, kako pošraufati, kaj izlikati, da si vse stranski. Ker se mi zdi, dan dan so telefoni pametni, ljudje pa vedno bolj glupi, ne? In ja, ne bi rad, da to zamre. Da še obstajajo pravi moški, a ne? Tudi ti si mi recimo všeč, si zdaj klele na računalniku vse to povezal, a veš, temu se reče želja, če ima željo, se vse da, ne? Tako da, ja. Ja, trudimo se. Ne, ti si ful zanimiv lik. Veš, kaj je pri nas redkost? Redkost je to, da je preveč ljudi, ki so to, kar dejansko so, ne? Če zdalje več folka se trudi, da nekoga, aha, on je uspel, da jaz probam na to foro uspet. A v bistvu noben ne gleda, da najde čist eno svojo smer in da je poseben, unikaten in tazga te imajo ljudje pol najrajša, veš. Jaz sem pač bil prej skozi budala in za vse živo in potem me folk pozna in nekako to imajo zdaj slika o mene in nekako ohranjam to, kolikor se le da, ampak... Si mi pa ful bolj všeč tak človek, tako uno, pozitiven, da kaj, da si najdel to, kar te osrečuje, da delaš, kar te veseli, da si prijazen lik, kolikor pa uno, ker ste, ne vem, kradal buse pa opice pa tako. Ja. A si gledal, kaj si gledal teh pizdaritkov? Po čem se... Ker si šel z avtom v un shopping center. A ja, uno, ja. To. Pa ker ste se v Bauhaus zaprl. Ja. Pa tako. A to ti je bilo tako uno, uno smisel le te budale. Pri mislil sem si, gledaj, te nimajo kaj drugega za pokazati, kolikor delati tle na umnosti pa tak način iskati pozornost. Tako sem si pač ja, mislil. Ja. Se je bilo res tako, nismo imeli kaj pametnežega za delati, ampak gledano se je nabiralo te. Potem smo delali, da to folk rad gleda in pol ono zmer smo probali, ajde. A ni to žalostno dan danes, da vedno ljudje raj... Belka si neumen, pa belka je glupo, pa poneumno. Zato je Pornhub to gledano, veš? Uno, Pornhub pa te, težak, ja. Ja, pa te gluposti pa tako. Ker če ti poslušaš eno motivacijo, ta motivacija ti da misliti in možgani se temu upirajo, a ne? In dost lažji za možgane je malo scrollati memete, a se reče meme? Memes, ja. Ja, greš memesov. Ali pa, a veš, ali pa bereš une motivacije, ali pa folk objavljala kvote, ne? Čez 3 minute pa naredi točno nasprotno, a ne? To je malo tako, ne vem, no. Ja, res je, ful enega folka se ponaumlja zdaj s tem netom pa temi osebinami, ampak kakor si rekel pač, ampak... Jaz sem za Rusijo, sam da veš! Okay, to ni za Brčegov, ta je bila čist, okay, se pravi podpiraš Putina, okej. Okay. Ja. Pusva politiko, da ne ja, mešam politiko, ja. Veš, od politike še nobenač dobrega ni imel, a se deram preveč.
Aha, malo niže da vidim. Kule, aj u redu, Bože, dej zdaj na mene. Ok, u redu. Uglavnom, ja... Exatlon. Da si bio tko? Da si jak, skusi se nekak iz uleku. Petru, skoču si jedno udao. Kero. Play. Zvezde plešeo. Kjer sam ja skral, a vidiš da vem stvari. Par pravo sam se. To sam bil pa res počaščen, kaj je tako ena izmed mojih najljubših oddaj. Uh-huh. Veliko sem jih tudi zavrnil, ampak Zvezde plešeo. A res, vračil si celo? Ja, ja. Pa tako te če... kmetije, pa Masterchef, kaj sem jaz, da se bo... A ja, sem te tudi vabil, a ja. Da se bo kdo tam daril name. So neko, dej, če bom jaz voditelj, bom sprobaval pol, ja. A ne, da se v tem nek škrat drl name, jaz, ker sem kuhar, to pa ne gre tako. Jaz se spoko te pozicije nam dajo. In sem bil res počaščen, da so me Zvezde pleše klical, mi je ful všeč in koncept in... Produkcija in vse. Vse je ful na nivoju postavljen, lepe plesavke in to bil je izziv zame, ker jaz sem res ono, kaj to, fikus. Aj padla kakšna srnica. Padla je, kad sem vas potaknu. Kad sem vas potaknu. Okej, okay, padla pa ni u posla, ne? Ne, ne. Kad sem vam uresto punca ovi šest. A ja, pa zaradi tega ne možeš govoriti o tem. Ne, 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 res. Okej, okay, okej. Okay. Neki mi skrivaš. Znači ne skrivam. Jaz sem iskren fant. Čak, takrat si imel resno punco, koliko... A to je ta, kad sta bila 7 let? Ja. Ok, in sta pol končala kdaj, koliko? Kolišen let, en let nazaj. En let nazaj, ja. Ok. Ja, všeč ti. Dobra vdaja, naučil sem se plesat, ojš fitneser, mi se tako premikamo kot Robocop. Ja. In una me je umehčala in ful je bilo dobra izkušnja. Uh-huh. Malo sem bil jezen, ker bi lahko malo dlje pršil, ampak dobro, pustimo to. To je podkupljeno bloke. Ma, po moje se piše, kaj scenarije, ampak bok ve. Pa so res te telefonski klici toliko važni. ja, pa je pa pršel ta Exatlon, ne. To je pa ej, super povej, koncept. Ej, povej mi to, slišal sem ful, enih sem dobil inside info, da so tam bile ene žešče scene, tako pa vojna neki blizu, pa neki so vaš zrožen. Ja. Povej mi, kako je bilo od začetka. Ta hiti se drži. Ne, deva, čisto od začetka. Kako so te sploh poklicali, untret, kako je prišlo do tega? Aha, klicali te? Ja. ja. In sem se javil. ok, kdo te je klical? Pač še en iz produkcije. Ja, mene so drugega klical. Tako da tudi bil si mi... tako prioriteta ja. Im, ja. In sem se tako odzval, zato ker nisem imel božga zadelati. In čim jaz slišim šport, topli kraji, punce, jaz sem za. In ful mi je bilo dober. Vročina. Veš, na televiziji vse zgleda simpel, ne. Tudi uh-huh. Conor McGregor, ki se tepe, dej ga. To zgleda vse simpel. Yeah. Ampak, kad dejansko si tam, vidiš, koliko so te poligoni res veliki. Pol, da sem jaz spal na tleh, mesec pa pol, a veš, to je res bizarno, ne. Da jaz sem vsako jutro sem navajen, da se obrijem, to je meni prioriteta, da si lepo naredim čupo tam v baraki, sploh ni bilo ogledala. In sem se tako, zaprl sem oči in sem se bril tako, ok. Pa sem vprašal, sem kje pozabil, on tret. Pa sem prehitihotapil pinceto, da so mi punce malo brvi uredile. Kako pretihotapil, mislim, zdaj se mi to skliš, ka... V zaporu smo tudi švercali vse živo. Ja, vzel so pasoš, vzel so vse stvari, imel sem lahko 3 majce, 3 hlače, par teh spodnic, ene dolge rukave in to je to. Taka... A kje so to vzeli? Kje? V hotelu, kjer se kao ja, pošli prvo? Ja, v hotelu prvo... so vse vzeli. Produkcija. Tako. In pol si ti lahko vstopil noter. Vsak je imel isto lahko stvari, lahko si imel 2 sentimentalne, to pomeni nekaj, kar ti pomeni. Jaz sem, kaj sem pa jaz rekel za sentimentalno? Brivnik? Ogledalo. Ne, pa pinceto. Pinceto pa žilet. Sprej za lase, prosti. Sprej za lase je bila moja sentimentalna stvar. In ko mi ga je zmanjkal po 2 mesecih... Si zahteval novega. In sem ga dubil.
Ker sem rekel, to je sentimentalna, on to rabi. Ja. Hudo, stare. Prvo žešča pravila so imeli glede tako. Tega. Ful so bili strogi, a? In... Po enem mesecu sem jo že dost. Ej, šum, kva mi bo, tam se cijazam kaj en polk po teh peskih pa po blatu. In uno, kar... Rabil sem svojo svobodo, manjkala mi je svoboda. In... Si pogrešil dom Slovenijo. Sem pa rekel prijatu, pa ti spoh nisi v poziciji, da zbiraš. Ti si med korono zgubil veliko enih snemanj. Pa denarja pa vse. Veliko denarja, nisi delal dve leti. Prosim, da se malo zresneš. Se pogovoril sam sabo. Ja. In vsak dan sem brojal pare. Koliko sem zaradil. To je bila glavna ona... Motivacija. Ja. Ker tema, veš, če ješ vsak dan eno isto, vročina, ono, vidiš tako tarantelo, tam en smrči, to sem bil jaz, on pred, a veš, friend. Na kurac ti ja, imaš dost. Tudi pico, če vsak dan ješ, ni več dobra tukaj. Tako pravi isto te, ki menja ženske dost. Kva? Ja, tudi pico, če ješ vsak dan, se jo nasitaš, zato pol varajo kao. Ampak okej. Okay. Enega kolega sem vprašal. On je tak zagonđija, se reče, to je krat zaganja. Se rekel, kaj bi raj, jedu pasulj vsak dan, ali delil torto s drugima? Rekel, ja bi delio tortu sa drugima. A, jaz sem bolj za pasulj vsak dan. A ja, vred mom pasulj. E, tarantele pravo, vse živo je to bilo. Ja, in posebno dost. I kje se je zgodila ta prelomnica, je bila na tekmi s Čorčipom. Prve dve, tri sem se malo, uno, jaz kar plešem, ko grem na štart, jaz kar plešem, uno, a delam se malo norca, tako, uno, moji plesi, vam tamo, nisem to kresno to vzel. In je bilo kar naenkrat 2-0 za njega. In jaz tako, prijatelj, pa, veš, koliko ti let že treniraš? Veš, cel življenje, res, nisem imel spoh pauze, jaz jaz kar en tjen vzam pauzo, pa tako, koliko let treniraš, koliko si res predan, športu, aktiven, dokaž se, vse ne rabiš drugim, kaj mi brija, kaj bo, ne bo rekel, a Miki, čitak, indijana, sam frizuro si zna narediti, ne zna čez te poligone, a veš, itak smo vedeli, da bo šel ven. Še to mi je dal uno vetro, zagon. Ja. Zagon. In sem se res, na 2-0 sem se pa nase prvič v lajfu razjezil in sem rekel, kjer si ti seljak? Če bo šel ven, prav uno pluno se bom ušpegl. In pol pa, pol je bil pa sam oster pogled. Kada si na šmrkan? To pa ja. Sam oster pogled. Videl sem sam cilj. Točno sem vedel, vsak kot tega poligona sem imel v malem nohtu. In sem na glasen si govoril, maš to, boljši si. Sprema si, hitrejši si, bolj mečeš. Až doma sem, metu, starješ, koliko star. A tam ja. Si tudi metu? Pizo, enkrat sem star. enkrat sem metu. Na koga si si zmetu, ne? Oh. Eno od tam. Oh. Je top secret, ne? Na kjer si si zmetu? To pa nam povedal. Okej. Okay. Zakaj, ja, misliš, da bo šokiral? Mogoče nisem jaz metu, ne? Nisem pričakoval tega, okej, ja, sem na svetu. Ja, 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 okej. Prehiter si sklepu. Ampak veš, da je pa ful navil zate med temi dvoboji, tako nekaj, Fudo i Šiški. On je pa bil težak fan. To, Mikić, to, on je skozi objavljal storije in pri njemu sam na storih, ne, ker nisam to gledal tega Xatlona, ampak pri Fudo tu sam pa vsakič vil, kaj je Mikić zmagal, tako da... Recimo, on je izmed... Njega tudi tako na en način cenam, ker je človek kulce on tretji in, a veš, isto se je boril, da je pršel do kjer je. In on se je isto tako ustvaril mnenje v meni, a glej tega pederčina on tretji, a veš, zdaj pa... Ne, fan je tvoj drgač, ja. On, fan. Tako da, pa sem pa sam videl cilj in si govoril to na glas in sem šel na polne bombe in... To še Martin Scorsese ne bi mogel spisati. Čorči, pol sem jaz zmagal, je bilo 2-1, pol je on, je bilo 3-1, pol do 4 šlo, pa
pri 3-1, so bila oba dva enakovredna in on vrže obroč za zmago. Obroč gre gor na ta štil, bum, naredi dva kroga in se odbije ven. Ne. Obroč za zmago, da gre Mikić nazaj v svoj brlog. Skukavo to in jo žlink in glink. Ja. Filmsko. In bo je sam cink. Ja, je bilo 3-2. Nimo bilo jasno. Popa sam, ono, 3-3, 4-3. In Mikić zmago. Res mi je bilo njega žal, da je šel, kaj je bil nek vodja. Dobar je on dečko, ful, ful star. Ekstra mama dečko. Iste nekak poglede, moralna načela. In, a veš, ne pokaže človek vsak dan čustva. Ne vem, edin, če nisi, kaj sem, da imaš preč estrogena vse. Edino, če si narcis. Ja, tam sem pa pokazal ono čustva. Žal ti je bilo. Sva se priklonila en drugmu, kaj on je, spoštuje te samuraje pa tako. Uh-huh. In, glej, naj, po mojem v Sloveniji ni bilo, je to bila zgodovinska. Nek, ja, to je bila zgodovinska oddaja za Slovenijo. Ker se je bil lahko marsikdo kaj naučil, ne? Top. Ja. Ej, kaj pa Bajc? On je pa spreman, star. Bajc je dober. Bajc, on je športnik po duši iz kmetov. On je že pri 8 letu kidal gnoj, šprintil čez šumo. Glej, ni da nikaj ni delo, ker salte, ker jaha kojne, un tret, jaha srne, kaj vse jaha. In, A srne ti jahaš. Ja, to pa ja. In isto je bil zvano, zvezde plešejo isto sezono. In isto sezono sva vzel v Exatlonu. In v tretje gre Rado. V tretjega on pa po moje premagal kje. Čaki. In je ful rev dečko. V tretjega boš premagal kje. Ja, če boš še kakšna taka. Si stari, realno si. Če boš pomislil. Pusmo, pusmo. Prej si premagal na zvrodnika kon. Pusmo to, te... Ej, sorry, kaj te to, ampak dobil sem ful vprašanj, stari ful folka mi je pisal in rekel, dej vpraš Mikića, če hotu gor. A jaz vem, da ti nočeš gor tem, da nisi ponosen na te stvari, da o takih stvarih govoriš, ampak ful me je folka vprašal, dej ga vpraš, kaj je bilo s Perotom pred Kolosejem. Ker realno to je bilo 2019, jaz ne bom pozval, jaz sem takrat bil not zaprt in sem slišal v zaporu, da je bilo nekaj pred Kolosejem, ampak spoh nici od Perota nisem zvel, ni nič, sem pol čist po enih drugih kanalih zvedel. Kaj je bila fora? Čaki, tebe, da se zavrtimo cajt nazaj, tebe Pero izvel na dvoboj, ne? Kaj bi v bistvu ti mogel biti zdaj v ringu. Ja. Kaj je bila fora? On je objavil story, Mikić, jaz pa ti, dvoboj. I kaj je bila tvoja reakcija prva, kad si bil ta story? Sam poje, kje in kdaj in pršu bo zmaj. Pa, ok, un moment si tako reagiral? Najslabša odločitev v lajfu. Ono, kad se je kar nek hype. Ja, kad se je kar nek hype. Prijatelj, jaz sem Celine Dion, on je pa, ono, Rudolf Meister. Pač, ni to moj nivo. Jaz se opravičujem, ampak ne, pa to iz Mikića, iz kjeh ti vlečeš, prsežem, to so fore, ki jih pač ne slišaš nikjer drugje, sam pri Mikiću. Ok, dobra primerjava, všeč mi. Ja, in pač reagiral si takrat? Ja, pol se ni to, pol padu sem malo si jaz. Si ta ciklon? Ja, malo me je ta balkanski temperament prevzel. Uh-huh. Kao ne bom zdaj izpadil pička, da rečem ne, ne? Ja, no, katastrofa, skratka. Pol sem jaz to malo premislil, pa to se neko nočem jaz. Ne rabim tega. Promovirati, ja, in nasilja in to, nisem jaz nek pretepač kot prvo. Čeprav te je bilo mišljen bolj tako, ono, v športnem duhu, ne? Pa za kontem. Ma, glej, još če rečem meni, da jo bom na Samariju, jo nam kot kolega, kot un trec, Samarjenje je Samarjenje. Nima veze, kakšno je. A veš? Pravo, na hard, pač na all in, ne? Pač moraš tudi, tako ko Tyson, če si zdaj videl, kaj je na letalu enega, kaj ga je... Videl sem, kaj mu je povlekel neki poliv, ja, ga je zvodil, kaj a veš, ne moraš si dovolj... Ta testosteron udar ven, ja. Morajo se vedeti, kje so pravila, pa kakšne ne. Jaz vem, pri tebi, kje so kakšne meje, jaz ti nam rekel grde besede, on treta, veš, tako. Sam, ja, da bom jaz iskal neko pozornost.
Friend, da se spoma neki, pa naredi neki dorga za ljudi, pa na podlagi tega išči pozornost. Ne pa na podlagi nekih bednih in eventov, treta, veš, to je kopiranje tujine, tam to pije vodo, kaj je milijarda ljudi, a veš, kle, pri nas je to čungalunga. Čeprav, kako si gledal ta event drugače? Sem, ja. Kako se ti je zdel, tako produkcijsko? Ful na nivoju. Meni tudi, meni je bilo... Čestitam vsem organizatorjem, njemu, Frankotu, dor sta se pripravila, vem, da ni bilo zaigran. Koliko si se pa kaj smejil, tako, koliko je bilo takih? Jaz sem se smejil cel sad, ni da z Luka tam sva kle gledala, mi smo jokali od smeha. Pa nisem se nekaj smejil, kad sem vedel... Kje mu je mesto? Kdo ko si, pa kdo vodo nosi. Ko si, a ko vodo nosi, ja. Ja, a da se vrnem na glavno vprašanje, folk sprašuje... Pa kar preskoč ga, prijatelj. Pa to je kar nekaj. Kaj je bilo? Pa ne, zakaj dej... bi dal nekomu neko, uno, cloud, kako se reče to? Ampak tako, med vrsticami, srečala sta se pred Kolosejom ja, in Kobejom. Smo stestirali, a ne? Stestirali smo, kdo ima več konjskih moči. In to je bilo to. Kažen je bil zaključek. Zato, da jaz sklada zdaj sedim, a ne? Pa sem še vedno ikona, tak je zaključek. Svaka čast. A je to nekdo snemal, ba je slišal sem, da nek posnetek. Jaz, kaj sem bil noc, sem slišal, da je en posnetek. Ja, en youtuber je bil z mano, friend. Kje se... Dinoti, Dinoti je bil zran, stari. Kje se ti spomnaš, friend, tvoj... Ja, ti... Ma, friend. E kako, e to je bilo... Ti se zdaj tepaš in da sem jaz... Da sem jaz to kaj trdelam, da dam telefon vodi kar uno, kar snemam, friend. Kva? Kaj čak, mi da sta skapr šla tja pred Kolosej? Zdaj sem se že izdol. Kje je bilo? Pa to je bilo. O, Magne, folk, to je, piše se zgodovina. Mislim, Dinoti je bil zraven, fulenga folka hejta Dinotija. Dinoti je fejs večko. Jaz ga poznam že dolgo, sicer, ja, malo, malo časih se ne znal grizant za jezik pri enih stvareh. Ampak ja, i on je bil zraven in namest da kaj, da uskoči, da pomaga, da nas da naraz. Ne, ne bi ravo pomagat, ali naraz pa tudi neki snima tam, kada si ono. To je bila njegova reakcija. Sam čakal, on je policijo pa odklical, kaj bo? Drugo vprašanje. Ok, gremo naprej. Ta eksatlo, ne, kad se je končal pa to, kad ste se vrnili nazaj, kakšen je bil tako, a je kdo kaj staknut tam tako, tam je bilo ful enega, ja, ful enih takih bolezni pa to. Že tam, ja, sem... Mislim, spal ste vi kje točen? Cel cajt. Na tleh. Na tleh, ne? V baraki če si bil na tleh, če si bil v vili, si imel klimo, dobro posto, svoj tuš, ono... Ampak kaj, kaj je bila fora, ker nisam spremljal, sorry, ampak... Če si zmagal v pondelk, aha, v pondelk okay, je bi tekla za vilo, če si zgubil, si šel v barako, si bil v kisu, za dobro jutro si šel s crtem v prepad in si gledal, tudi to je imel svoj čar, ono, gledal sem, kar pogledam v nebo in vidim te, ne, krokarje, ono, sokole. Kaj še je sokol pa? Jastreb. Ja, pa te jastrebe pa to. Tako da res je divina tam, ne? To je otok bil, ne, čist. Ja. Dominikanske se drži še Tahiti. Je najbolj v Karibskem morju nevarna, ima državljansko vojno. Aha, to želje cajta traja tam. Ne, ima je republika, meni zdi, da je republika. In tam, tako ko Arka, ne, že bi Arka, ne? Ja, vem. No, tam je isto en tak lik, ki kontrolira celo državo, vse kar pride hrane, on to pobere pa pol prodaja in te, ki so proti, kar se žigajo in med tem, ki smo mi to snemali, ja, je potekala ta vojna in sem celo zvedel, da ne vem, so zažgal ful enih trupel in en njegov fanatik je prišel zran in kar odgriznil enemu kos noge, aj, se tam drl. Aha, te, kaj se upiral njegovemu režimu, ali kaj? Ta, ki je bil pod njegovim režimom, zakuril se one, ki so se upirali, ja. Ja, sej to, ja. Ja, in kar odgriznil, ono, kar kanibali, a veš. Ampak to je bilo koliko stran od vas? Pa kaj sem, kada sem jaz, a sem jaz ga je odet, prijatelj. Ja ne vem, tako kaj praviš, ful enih teh stvari veš, ampak koliko se je to dalo stran, bar bližana, je to bilo blizu, ali kaj ne razumem? Kaj pa Banja Luka? A ja, to, pa ni toliko blizu, ja, ampak okej. Okay. Morja je dosti vmes, no, to hočem ve, ni bil nek zdaj, da vas, da ste ne, bila nevarno za vas. Ni morja nič vmes, kakšno morje vmes? A nisi rekel, da ste na otoku bili?
Otok. Ok. Dominikanska. Ok. In preklopljen zraven je Tahiti. To je en otok. Ok. Ok, jaz sem tudi slab v geografiji. Nada Perovšek, moja učiteljica iz osnovne, da bi nam kaj zamerila zdaj. Aj bi rekel, da je Avstralija tudi otok. Sem je ogroman otok. Realno. Veš. Pa Nova Zelandija. Sam mislil. Ja. Avstralija je celina ogromna, ampak ni otok, ja. Ok, ja, a si bil ful vesel, kaj sprašil dam? Zelo. Kaj pa dnar, pa to, ko so vam to? A ste mogli SP imeti, pa to si izplačati? Tako. Po PS-u vse. Vse po PS-u. Si plačil davk vse. A si imel ta normiranc? Ne. Polni zagon. Polni 4%. To je zelo posto, ja. A si bil zadovoljen s plačilom? Zelo. Top. Zelo. Top, hudo. Malo me je spasilo, malo me je dvigalo in mrtvi. Veš kaj, je žalostno, ne. Tukaj v Sloveniji. Jaz isto naredim posla, kad J-Lo pišem komad. Če ne celo več, ona ima 5 asistentov svojih, za obleke, za za tri. Ti imaš ful svojih komadov. Jaz naredim ful enega posla, pa v tem medijskem svetu, pa si pod udarom, pa to. A plačilo je pa mizerno v primerjavi z njimi, ne. Oni naredijo tam en hit, v narekovajih, pa ne rabiti niti hit. Sam to, da prođe malo na radije, pa to. On se lahko češlja, poriti še 10 let, pa bo kaplav noter, ne. Tako da, tukaj je Slovenija... Da si bolj poskrbljen za avtorske, jaz mislim tam. Ne govorim samo glasbi, tako medijsko nasplošno, ja. Veš, nek zvezdnik ima tam 25 vil, a ne. En kle zvezdnik pri nas ima pa ono... Če kdo sploh, kdo se sploh smatra pri nas za zvezdnik? Nekaj gre za džabe jest. Dam primer. No, si še... žedo kdaj kje džab, da si rekel, ne, to pa kuča častika, si ipak Alfa Mikić. To ne bi. Nisi, ja. Ne bi. Ful imaš jake nalepke na auto, preki sam videl. Aha. Send nuts. Ej, lahko mi bojo skor... A mi lahko ti svetuješ. Lahko mi bojo zbrisali Instagram. Zakaj? Ker sem hotel sem promovirati svoj komad, send nuts, a ne? Okej. Okay. In objavim sliko, in napišem send nuts, uno, tret. In bum, report. Je zaznal Instagram logoritem, da jaz neke seksualne teme odpiram in povabila taka drugačna. In je to zaznal kot da jaz ti violation... Ti moraš takoj tam napisati odgovor na to, da se pač s tem ne strinjaš in da oni to še enkrat pogledajo in da razložiš, da je to ime sam komada in da ti ne propoveraš kle nad slabe. Nimaš tam nobenega okenčka, da bi komu razlagal? Ne, ampak zihar je, kaj, če ti dajo kakšen, on ni... Ja, kao... sem stisnul check another time. Check another time! My English very bad! Check another time! Vem, kaj misliš, točen vem, kaj ja. Si kliknu, ja. In so ugotovili, da je vse en violation. Okay. In 3 strike že imam. Koliko jih pa lahko imaš največ? Po moje, pre 4, ja. Pre 3 je največ. Dobro, da... če ti zbrišejo Instagram... Se da, si... Ok, le, upamo, da ti navijo. Po Googlu sem neki na YouTubeu in sem najdel en mail, neki Android, Afna, Instagram.com. To je na tag, Android, Afna, Instagram. Nekaj Bitcoinu pošiljati. Ja, ne, ti ja, pošiljati Bitcoinu, ki ti navijo poduplo. Božo. Ja. Božo. Skratka, nekaj sem poslal mail, da če mi lahko zbrišajo te strajke, no. Ok. Dobar, upam, da ti ga ne zbrišajo. Se, koliko imaš followere, tam nekje kaj jaz, ja. Sedi neki tazga, ali sem ja. Videl včer. Aš koliko imam pa špijuno, brat? A ti ful folka čekira profil? Špijuno, pa nerealno. Same srne. Nobena una piše, da me nima do danga, a gledate. Prav iz dneva v dan. Se že si rajca na te tako naskrivaj. Pa to ne. To ne. Kor, kjer imaš ti. Mislim, a si Alfa Mikić, ali ne, pizda. Pa da, Alfa Sanc. Sem pa gospod, ki ne a, ja, se izražam tako. Jaz se preveč primitivno izražam, da se imaš prav. Ej, Exatlon je bil zdaj zadnji projekt. Pač do danes. Zadnji, ja. Ki si ga delal. Za nekoga drugega. Pa sem izdal pesem Pogasu, ki sva s Čoči ponabila idejo v Exatlonu, taka motivacijska. Pa sem izdal zdaj pesem. Čakujem neki Pogasu, nekaj? Stisem ga
Pogasusti sam ga pogasu, pogube na obrazu, dosežeš vaku se kar si želiš. Ej, pogasusti sam ga pogasu, svetu boš dokazu, da za svoje sanje se boriš. To sam pišeš tekste? Vse sam. To je bil višek mojega pisanja, veš kao. Ej, a ne, pišem pa res sve sanje. Kdo ti pa produkcija dela? Prvo mi je Žele, Željko Mladenović, ja, dobar gospodič. On dela tu čalcu, ne? Tako. Zdaj sem pa zelo srečen pa Rale tu. Rale. U, Rale. Rale dela. Rale ima par dobrih referenc, stari. Full. Rale Breskvici na redu komata. Tako. Recimo, folk tega ne ve, ja. Fun fact. Ja, Rale. In pri njemu mi je njegov profesionalizam všeč. Jaz sem isto zelo v svojem poslu profesionalen, prijem točno uno, tret, imam sabo. Več, kakor smo se zmenili in tudi pripravljena, ne. Da ti povem, kaj je bila najbolj strašna stvar do zdaj, kar sem jo delal v mojem poslu, ne. Ajde, povej. Televizija, to je mači kašel. Ono, letiš, to je to. Glasba, mači kašel. Sam, ono, na playback in gas. Vodenje dogodkov. To je ena odgovornost, pizda. A veš, da so naredili eno anketo, 1000 ljudi so vprašali, kaj bi raj se vrgel dol s padalom, ali vodil dogodek, ne, za 10 ur folka, so rekel, s padalom. Gladko. Da je to največji strah, tako, ful je, ljudje ima res velik strah do tega. Kakšne imaš izkušnje s tem? Iz ene agencije so me klicali, sem zafrknil cel dogodek, se nisem pripravil on tret, znači, zafrknil. Cel dogodek sem zafrknil. Kako je to zgledal? Pa, nisem se pripravil, tudi nisem bil jaz kalup tazga človeka, ki bi mogel biti za ene starejše občane, sem nekaj vozil, vodil. Vodil in jaz, kot kje ste suhe veje, on tret. In to je šlo tako. To je šlo tako v slabo smer, ne. Suhe me, ja. Nim se ni to zdel zmešen, kakor nam zdaj. Tudi, kaj so bile njihove reakcije, mi boj? Pa tam na soncu so krene slive stav, ono, da veš, so se putili, ful ni bilo dober, no. No, pa me pa Tanja Žagar me je klicala. Kaj si sam vizualiziral ta bok? Zato bili upokojenci s cena tko penzija. Ja, stari, uno, gasilci stari. Oh, fuck, stari. Ok, ja. Pa me pa Tanja Žagar prosila, da bi jaz dva koncerta za njo odvodil. Potem, kaj videla, kaj si klemar jel? Ne, po zvezdah plešal. Oh, sorry. Po zvezdah plešal, sva se ful ujela. Ful začutila, res. Ljubezen, mislim, tako. Ne, res je v redu ženska, energična, profesionalna. In me prosila, sva naredila sva pesem skupaj. Stanja, a? Ja. Naslov je Pleši z mano zdaj. To je že v zune. Ja, ja. In takrat je ona zmagala Zvezde plešejo in je potem tudi naredila dva koncerta. Pevski koncert. Uh-huh. In velikrat se je šla preobleč in med tem, ko se je preoblačila, sem jaz mogel... Špivnat, malo gledat. Ne, vodat. Aha, okej. Okay. Animirat ljudi, vodat, uno, zabavat, povezvat v bistvu dogodek. Okej. Okay. In tukaj sem se pa res potrudil, pripravljal, hodil sem z listom, po stanovanju gor dol, sem se učil in res sem spelil to profesionalno in sem zelo ponosen na se, da sem sprejel, da sem premagal ta strah. Še dan danes je mi v lepem spominu to ostalo. Največja stvar, ki sem jo delal, je bila pa, snemal sem reklamo s Chuck Norrisom. To sem pa videl, to si mi pa kazal. Ja. Ej, folk, tega pa ne veste, stari, da je Mikić naš Chuck Norrisom posnel reklamo. Ja. Kako in da to ni vic. Kako se ti je zdel Chuck Norris? A sta se komunicirala kaj? Imel sem po pogodbi, da se nisem usmel na 2 metra približati. Ja. Kaj? Čakaj, sam ti imel to pogodbo za podpisat? Ne, imel so vsi. Zato, ker en tam v hotelu... Zaradi tvoje varnosti ali njegove? Mislim, a veš, ker Chuck Norris se znam potem, da je najjači, ne? Ja. Skratka, ja, nisem imel te časti, ampak ja, bila sva pa 2 metra stran, eno druzga. Držav, in... A je bila korona takrat? Ne, je bilo to kar pred korona. Aha, okay.
In res, v celi reklami se vidi samo moja lepinja, pa njegova. In ono, sem zelo ponosen na tem. Videl sem. Ti imaš neke laske, tako ono, take... Da, sem videl, ja, umetno vse, pa tako zgledam, kot Mad Max. Bolano, videl sem, hodo je ti si narejen. A si bil dobro plačan za to? Ne, tako kot vedno. Pa ti ga, ja, da je neki zrihti pizda. Tako da, zdaj iskreno, če ni, v Avstraliji sem se eno stvar naučil. Fair mora biti vedno plačilo. Ne rabam jaz milijonov. Ampak dejte, jaz tudi ne prijem v Mercator pa rečem, gledaj, ta ajdov kruh je kle 2,30, friend, dej ti men ga za 1 euro, a ne ajdov kruh, kar na blagrani, da jo jaz uno... Cenkam se, ja. Prijatelj, če ti men zbijaš ceno, to pomeni, da me ne cenaš. Pika. In to mi gre v Sloveniji na živce, kaj smo še tako na hojla dri pri poslu, a ne. Ja, da se ful kaj ne branil, kaj na tržici. Ja. Tako da... Dobar, zdaj imaš v nas, si postavil nek svoj cenik. Zdaj tudi zavrnem, če ni dobro denar, rečem, ajde, briši. To a si kaj prek Instagrama že tako kaj reklamiral, pa to story, objave, on treta ja, što? Kaj proteini.si, res mi stoji ob strani. Čaki. Že dolg cajta ti zdi, ja. Res mi stoji ob strani, vedno. Tako, da se čakaj. Ja, tako se vidi, ja. Tako, ja. In podpirajo moje glasbene vložke. Tako da sem res... Dost potem so ti financiral, meni se zdi, ali neki? Ja, pomagal, ja. Ker sem bil preč ponosen, da bi imel skozi sponzorja, potem sem pa videl, da je to čaša brez dna, da ne gre, ja. Imam pa sam enega, nijem tako neki... Aha, z njim mi delaš in to je to. Ja. Dobre, da nisi toliko dostopen kao una dva, kva sta že una dva akrobata. Aha. Una dva vse reklamirata, stari, presežem, una je pa nora, una sta pa toliko jeftina, ej. Prej za mere se mogoče bo to gledala, ampak stari, ka pa delaš z vsakim, pa pa te unita večji noči, veš? Ja. Tukaj prijaš en hostel tam, ka so kurve po 20 euro in zdaj, ja. Ono, ka viješ kaka bagra, gre vse ven not za 20 euro dobijo to, kar iščejo. I ko zdaj, da prije en gospod, ka je bil plačil tako 500 ali pa Jurijas, to, ka res dobro zgleda, ne more, ka ve, da je jeftina. In isto je tukaj v temu biznisu, stari. Če delaš z vsakim, pol rataš preveč dostopen in poceni. V kripto ne verjamem! To kde veš? To so špekulacije težke. To so na tegi. Dobre, stari. Kripto je prihodnost, stari. Ma ni. Ta podcast bomo gledali tako čez ene 5 let. Jaz bom, če mu Bog dal sreče, bom v Porsche enmu ali po Lambotu, potem pa rekel, kje si Mikić tole od kripta? Ja. Kje si ti? Kje so Mikićevi sistemi zdaj? Ja. Ne, sej, prvoščen ti vse najboljš. Jaz tam še bolj. Ej, ful si mi jak lik, stari. Že tiglu sem rekel un dan, kad sva skomunicirala stvari, kad spršil sem. Samo rekel, stari, ej, res je, model je prav good model, stari. Spravo ni tako, kakor sem si ga zamislil, tako da ja. Unika imate napačno mnenje o Mikiću, morate ga spoznati v živo. Ama dobro, to je že skoraj, kada ste ga v živo spoznali, kaj je res tak, tudi za kamero, kad se ugasne, tako da. Pa odkrit, ko veš, ono, pizda, tam sem res malo preč povedal, ono. Svojih stvari pa ne gledam. Edino svoje spote rad pogledam, tako si zavrtim, pa to še sam. A si zaljubljen sam vase, tako malo? Ne, ne, jaz ene odaje nisem pogledal Eksatlona. Ne me jebat. Nije ti ene. Ker nočem si ono, a veš, vkus, priješ v eno dobro restauracijo, pa imaš vkus. Če boš enkrat pršil, pa na isti kuhar, a ne, a veš, bo to slabši vkus. Ampak, da se vidiš, kako izpadaš na sliki, mislim, na kameri. Jaz sem bil tam, jaz sem to izpadal, kolikor sem hotel, kolikor me je folk dojel, ne rabim jaz tam sebe gledat. Tako da, svoj spot, ki prije ven, ga parkrat pogledam in to je to. Vse reč, da vsi pri sebi najdemo napake, smo, a veš, a ti je Štigal delal kakšen spot? Prvega. To je Mikić, tako. Pa zmontiral je ene, dva, tri. Dva. Lepo. Kdo ti je pa pol delal spote? Pa, prosim? Kdo ti je pol delal spote? Pol pa najdem, kdo je najceneja, ne, če sem iskren. Aha. To, ja, to je drag špas. Bom ti jaz en spot pomagal narediti. Zdaj sem to prav dolgo zagal. Sebe, res. Ampak pogoj je? Ja. Da pokonektam še Joviča in da se naredi en nerealno jak smešen komad. To malo pa Štiglom že narijem, a ne? Povej. Jaz imam besedilo, sem napisal Peta do Joviča. Ti si besedilo napisal? Ja. To je to. To je, to je dobitna kombinacija. Ja. To je nasleden lagano. Če zrihtata vse ostalo, okay. Jaz posodam kamero pa tudi
Če ga nočeš ti režirat, ga bom jaz uvode vrste zapravo. Okej, okay, ne, gremo tako. Jaz pa kamera, druzga, okay. Druzga nimam cajta. Okej. Okay. Ampak to pa prijem. Ti pa kamera lahko prideš. Jaz pa kamera dva dni. Božo, a si za? Ja. Idemo. Okej, okay. Jovič. Je zaka, vem. Čakaj, zdaj ga bom poklical. Dej, Jakob, zdaj ne smije reči ne. Zdaj ne smije reči ne. Vidim neke komentarje, da malo šumijo mikrofoni, ba to, ampak jebi ga, ful smo nepripravljeni, šli zdaj na ta podcast in nismo mogli vsega. Može. Zdaj, kličemo Joviča, v živo. Zgleda ma uno narejena. Lunce. Vidim neke komentarje, da... Jo. Kje si, Jovo? Doma. A gledaš podcast? Kaj? A gledaš podcast moj? Ne. Fak, uživo si model, stari. Ko te nisi sran, da ne gledaš mojega podcasta? Evo me. Te bojo te papir. Mikića mam za gosta, znaš kaj smo prišli na jednu ideju? Evo, čas. A ja, ne, zdaj itak boš mogu mene poslušati prek tega. Uglavnom, kamera na total, daj, tako. A vidiš šta, zdaj boš vidjet čez par sekund se ti bo pokazal. Taki sekundo. Evo. Ok, vidiš šta total. Sam na mute, ne. Ti dej tam na mute, da se ne sliš. Una, dej na mute. Maš? Ja. Ok. Prišli smo na idejo, zdaj se z Mikićem pogovarjamo, on ima full spotov, pa to, pa on tret, pa prav, da gleda pač uno, kjer je najcenej, da naredi spot. In sem se odločil, da mu jaz naredim spot. Pol, Luka je vzadi za kamero in je rekel, da posod sebe, režijo in kamero. Božo je bil tudi za, da se Mikiću naredi spot. Jaz sem pa pač dal pogoj, da grem mu to delati edino, če bo Jovič naredil komad. Zdaj, tekst je ba je že bolan, spisal ga je Luka, tako da veš, da zna biti to ful smešan. A si ti za, da naredimo Mikiću en bolan hit, lagano dvojka? Ampak tako da poč. Jaz sem za. A si za? Veš kakšna moja tarifa, ne, to je zdaj. Ja, okej. Okay. A kaj da mi dva kompenzirava, da mu jaz pač nekako pokrijem to jebiga pač? Ni zdaj budžet takle, se veš kako je s tebi. Ti imam jaz kaj iz Knaufa naredil, ali neki bo že skompenzirala. Prav. Ok, cool. Znači, Mikiću... Pasijo uto. Ok, jaz ti naredim pasijo uto za bigle. Ti narediš Mikiću komad i vsi ostali smo na temu projektu, damo vse od sebe i da naredimo bolan hit. Znači, spim paš Mikića, kad veš da pač uno, vse komade ma cool, ampak ti naš dodat uno eno... Eno tako ja. Češnjo na vrh smetane. Da spremenim cel tekst. Ne, bomo se usedali, bomo pogledali kakšen je tekst in pol bomo skozi prot ustvarjali. Se veš, da kad smo pri tebi v studiju, da smo pol ful kreativni. Ja, okej. Okej, to je to. Imamo potrjen. No. Računi pol drug mesec, enkrat kaš frej, se dobimo pri tebi v studiju in akcija. Ja, pa najrež mislim, mogoče bi mogel on kakšen diss track narediti. Diss track? Ni on za te stvari. Ni. Pozitiva mora. Pozitiva je kriva, da se... A ta pozitiva, to se ne dajmo več nam da poslušati. Aha. Zajbanska. Ne, zajbanska pozitiva. Neki bomo... Vsi artisti, ki so puno pozitivo, so zdaj propali. Kuda? Zdaj si li kar zdisu, tako par folka, kad si s njimi delal, kad si delal na pozitivi, stari. Pa ne, ti sam jaz propo s njimi, ampak, a veš? Kaj pravi, jaz sam propo s njimi, pravo, to je bezlej. Okej, znači, imaš nek drug recept za Mikića? Ja, treba je zdisat vse, pljuvat vse, čim bolj kontroverzno. Čim bolj kapitalistično. Ama že kaj v mislih, koga bi zdisil, ali kaj, ne vem. Pa, ne vem, mislim, imam v mislih, ampak to more Miki zdaj une. To more z Miki še vam prijeti iskreno, zdisa une, kamo gre najbolj na kurac. Okej, ne rab po imensko, lahko pa zdisa stvari na splošno, kaj mu gre na kurac pri ljudeh. Ja, jaz okay. Itak pišem že svoj dis, jaz že pišem dis, moj dis. Okej. Okay. A mora pa narediti svoj dih.
Okej, okay. Ampak mi mu bomo pomagali, a smo zmenjeni. Ja, daj, da naredimo to, ker to bo ful jak projekt, no, ker imam feeling, da če skup stop malo naredimo nekaj ful dobrega. Štigal je za, Bože, za, jaz sem za, Mikiča se itak ne vpraša, Mikič sam dej, da se dela in to je to. Se, Mikič, to je najbolj, ti moš sam poslušati producente, zdi govorijo. To se v Ameriki dela, bravo. To se v Ameriki dela. Ok, the best, v glavnem računik, malo se oglasimo pri tebi v studiju. To je, drugač pa hude šarape. O, kraljev, hvala ti, kraljev, sam pit pa evat. Ma tvoj stil, ampak na njemu bolj sede, kaj je pač... Daj ta total, no, daj to tam. Ja, daj to tam. Ti imaš dobro. Leto, rumena, leto. Lej, rumena, majca, lej, pa čaki, pa lej, modre črte na moj. Lej to, modre črte, a so modre, ne, črne sem zgledal pa modre. Zdaj pa pogledaj, ne, roza, a ja, a na roza na dolarju, pa roza torbica, pa roza... Čak, roza torbica, roza to, roza papuče, lučka taka, roza oranžna, vse je to neki usklajen, bolano. Roza frizura, le. Ja, Mikić, a podpiraš LGBTM, uno? A podpiraš LGBT plus, minus, community? Mikić prav, da ja. Mi smo bili na paradi. Ja. Res? Ja, vi ste čiza. Kako bi bilo... Kako bi gledal tako, če bi tvoj otrok bil, recimo, enega ne namaš otroka, a bi ga podpiral pol 100%? 100%. Če bravo, je moj, svaka moj. Čast. Bravo. To je lepo slišati. V glavnem, ja, jaz sem pač drugo mišljenje, ampak ne bomo zdaj o temu. Kaj sem še hotel reči? Mi smo zmenjeni, jovo pa se vidimo pol enkrat drug mesec. Ja. Pejme, jaz ti pa naredim kučico za bigle. Ja, povej. Ja. Ja, pa šerite vsi od Mikića komad, ki je pa še danes van. Okej, dobro si za ston reklamo, se pravi komad je že poplačan od Mikića. Važi izmenjeno. Ajde, čau, čau. Ajde, čau. Nipke ima nov komad, najte tam neki na YouTube-u, ne spako se imenuje. Ej, ne, Nipke je krala, ampak res nisem. A veš, da nisem še pogledal spota, Božo ga je delo. Ja, danes je bil, ne? Ja, nisem jaz za te dise, iskreno. Ne, se ne boš diso, on tako. Ful je dober koncept, ful je dober koncept, Luka mislim, na redu. In ne bomo govorili o tekstu. Ne bomo, ampak moram sam povedati, to je on spisal recimo od oka 8 let nazaj, rekel Igor. To. In je še dan danes, po 8 letih, po 20 svojih komadih, ga imam tukaj v zadi in zdaj imam enega, ki moram posneti spot, ampak sem rekel, ka tega vam vržem, je pa na vrsti ta od Lukata. Ok, ampak to se moramo lotati orang. Imam probu še sponzore dobiti, tako da če je kdo pripravljen sponzorira ta spot, bi bili zelo hvaležni vsi. Ja, bom ti jaz zrihtil sponzore. Če pa znam kaj, pa znam rihtati sponzore. To sem zmer znal dobro zrihtati. A je tako, Božo? Realno. Če plestenjak ni takih budžetov rihtil, kakor sem jaz bivšmu frendu zrihtil. Ker mlade... Glej, mene briga. Raj vidim, da nekaj dobrega delam iz srca, iskreno, to, kar imam jaz rad, pa ne rabam uspet. Ne rabam jaz hita v lajfu narest. Ampak jaz, ko bom umrl, eno uro prej si bom lepo rekel, kral, tep noben ni narekval, kaj un tret recept za uspeh, ampak si vse naredil iz svojega srca, kar si sam hotel, kar si v tistem momentu čutil. Bravo, na meni je važen. Jaz, tudi če ti ni rata, mogoče, ampak ne. Veliko hito je naredil vse, ampak, a veš, ni vse za vsazga. Podneči jaz bila je bil ful... Hud porno igralc, imam macolo, a veš, ampak jebi ga, pač nisem se za to odločil, ker imam neka moralna načela. In jaz mlade želim učiti nekih dobrih vrlin in tako, da gre svetu pozitivno. Že tako mediji so skorumpirani, toliko enih se lansira ven, sam neka negativa, slabe novice, untret, a veš. Tako da jaz podpiram... LGBT. Ma ja, gledaj, če važem, da ga dumfajo, da. Ej, se imajo fajn. Ma ja. Friend. Ja. Za kog denarja bi pustil, da te sklave na Samari? Niga denarja. Kje? Ni šans, stari. Jaz sem mišljenja, da je... Lahko me plačaš, ne moreš me pa kupati. Tako je rekel, trkaj. Ne, mene je ful težko ene stvari spraviti, ko mi niso okej. Ampak, friend,
10 minut, uno, zapreš malo oči. A bi se ti, ti po botu s bivšim frendom za 10 jurjev na mesec da veš, da oš dobivo? A? A bi se po botu s kakšnim bivšim frendom? Ko je to kitazga? Jaz bi zastoj se po botu. Ok, ampak da imaš... Zato, ker imam red, da me malo vsi radi, da nisem z nobenim skregan pa to, ne? Nočem biti z nobenim v slabih odnosih. Nisem imel take izkušnje, kakor jaz, ampak ja. Ne da se vse znarjen kupati, stari. Mene pač... Resi. V ene stvari ne moš... Če ti pa ne odgovarja, ga polno zignoriraš. Vsem, ja. Ne, težko je živeti z nekim kamnom na srcu in da imaš v mislih nekoga, ki te uno bode, a ne? Ne, težko je... To mu moraš oprostiti, rečeš. Bravo. To je to. Jaz sem sebe najdu. Glih včer sem ene punci rekel in rekla, dej zoomi na nohte. Danas narejeni. To si sam barvaš? Dobro, danas je bila asistenca. Trend, zoom in. Ne moraš. Dobro, ok. Sve se vidimo u postu. Alive smo. In rekla je, su te tipi ušeć, ono, kva? Zakaj nohti? Su neku lepo fantu, sve pašem. To je pač trenutno tak moj swag, stil, a ne. Ne da iščem jaz pozornost. Bila je ful smiješna scena. Nekak sem prišel na del, roza je moja najljubša barva, zato ker sem mogel biti Maja in je pa od takrat ta barva ostala. Aj res, prav roza ti je naj... Ja se vidim, ja, lase imaš, ja. Roza, vse. Frizura ti je ta top, drgač. Hvala ti, res. Ta je ena najjačih duzej, kar smel. In kad sem sedel na stolu, prej me je pobarvala, a veš, moraš imeti kar muda tako, da rečeš, ok, zdaj pa na roza, ne. A veš, ni uno, kle pa povratka. Kao ni povratka, kada je do konca live-a, kada te tu delaš. Ja, u tistom momentu, ja. In jaz pobarvam in mi je bilo super, vse všeč in njej rečem, ja, imaš črn lak. Videl sem, da oni kitaristi, on tret, ful in hudo sede, rad bi me upizal tako še malo črn lak. Rekla, uprosti, nimam črnega, mi ga je zmanjkal, imam pa roza. Jaz ko, pa dej roza. In ona počela na meni roza, jaz tako 10 minut gledam, čigave so to roke, fuck, kam sem jaz zašel, kje je pršel noter trojanski konj, uno, trojanski konj, če sem dobil trojanca, a veš, uno, gledam, friend, kva je to, a pa gledaj, zdaj sem se pa navadil in ne bi mogel imeti zdaj navadnih nohtov, to je to, to sem jaz. Pa, ne, dobar je, dobar je, kaj ne jebaš sistema. In sem mi rekel, moj odgovor nije bil pa tak, veš, kdaj doživiš svobodo, tako svobodo res v umu. Takrat, kad se ne obremljuješ, kaj ljudje mislijo o teb, a ne? Jaz se ne obremljujem, kaj mislijo o meni. Prijem cel roza v mesto, vntret, vse se obračajo, vse slikajo, vse so dobri, slabi komentari, ampak takrat, da si to, kar si. In to mi je všeč zdaj pri tebi, da si tudi ti to, kar si, da delaš srcem, kar te veseli. In, res je, stari, imamo to srečo, se predvidem, da tudi ti, da lahko delaš to, kar te veseli, pa da še plačam za to. Samo 2-3% ljudi se mi zdi, da se res srcem, da se v srcu najdeš, zakaj si ti poslan. Jaz sem to začutil, Luka ve, ko smo dobili to dajo, Mikič od svoje Slovenijo. In ko smo snemali, koliko smo se imeli dober, uno, kurje lovi, un, tret, plačan za nekaj, kar delaš, kar radi ljudje gledajo. E, to je bistvo. Takrat sem prav nekak, moj duh je začutil v srcu, da sem jaz za to rojen in jaz ne odstopam. In je bilo težko. Bilo je veliko hudih časov, ko ni bilo dela, ko sem rekel, fuck, kaj ne zdaj, a pustim kaj, konim vse v pizo materno, grem nazaj v Avstralijo, uno, kuat pile, pa peč stejke. A veš, ampak sem rekel, ne boš odstopil od tega in edina moja želja tako, če bi zdaj se prekazal duh iz tega proteini.si, da reče, Igor, kaj si želiš, bi rekel sam, da sem preskrbljen, sam tok, da imam tok, poplačan vse, da normalno delam do konj življenja, to, kar me veseli. Bravo. Ker sam to se bojim tako, da bi mogla biti situacija, da... Pida, ne vem, kako bi naslednji mesec plačil v elektriko, ne, tako. Koliko se pa kje oziraš na mišljenje pa komentarja drugih? Iskreno?
Iskreno, sam, kad sam začel ta posel, ta je bila dobra štorija, je tu ta moj Luka povezan zraven. On je tak hekera, veš, on tako, on je, on ima IQ, kres pa ti skup se mi zdi, no. Vse ti si isto zelo pametan, ne. Ampak, koliko je pa on, to je pa noro. Se pravi, on je skoraj toliko pametan, kaj jaz, če ima jaz pa ti skupni IQ toliko on. Aha, pol jaz nisem več pa... ok, ja, povej mi to prigodo. Grdi komentari na izklopu. Mikićevi fitness sistemi. Ok. Jaz ustvaram fake račun, uno, nazaj. Mikić je kral, tri pike. Mik, jaz ti njemu rekel, ti si en šupak, tri pike. In tip je dojel, ker... Sem se tudi tako z njim pogovarjal, tako kje sem napisal. Picem. In po treh pikah je dojel Igor, nehi pisati komentarje. Sko, friend, da si ti uno vidoviti. A veš, kako je to vedel? In me je eno zelo pomembno lekcijo naučil v življenju. Rekel, veš, če boš v tem poslu delu, moraš to prezreti, spoh ne brati in ne se te ne dotakne. Bravo. In zdaj ga imam vedno v mislih tako, če je kaj slabega, sam zbrišam ali pa prezrem. Ali pa blokiraš, kolikor si mene. Ja. A imaš ful folka na bloku drugače? Ja. A res? Ja. Kaj jaz sem tokrat vi objave, tako nekdo nekaj pošera, pa to, pa Mikić, pa hočem klikati, da pogledam, vijem ne moram. Pol grem na drug profil, razumeš? Pogledam, mi ga, aha, blokiram jaz, ja. Toliko se je žalom, pa kako okay, ja. Mi smo imeli na YouTube komentarje, sam če jih odobremo. Ne. Aha, tako ste imeli naštiman. Ja, kar takoj. To je bilo toliko zgodi v teh zadevah. Ja, ja. Mi smo bili med prvimi, ko smo YouTube sploh podajal mail. In jaz sem rekel, škaj, če delamo to za ston, niste plačali, da lahko serijete. In sem... Bravo. Samo oni, ko sem pametno. Pošet, sem pustil in jebi so. Pametno. Da za ston delamo, ti boš pa neki če kretem pisal. Ja, res. Čak, koliko si visok ti? 93. 90 kil, čiste vage. A, še kje basket igraš? Glej, dan sem bil ja. Ti sede to? Ja, maj, parkrat sem po njuški dubu, tako, s komovcem, po nesreč, un tret. A se bojiš teh poškodb, tako? Ja, bojim se, zato, ker to je moj kruk. Če se porcelan razbije, kako bo pa v roža, zalepljanja, ja, ja. Roža, a veš, ni več čisto. Ja, ja, isto, res če je. Se prevara naredi v razmerju. Ni več čisto. Ni več čisto. In, Ful imaš dobre zaključke. Tako da, sploh ne, kaj je bilo zdaj vprašanje v krosti. Če red košarka. Ja, šport na splošno, ampak vedno bolj se staram, sem nekak si ga bolj v izju vzem. Luka ve, da sem uno bil preveč temu predan in sem na pake delu, sem šel lačen na snemanje, sem bil tečen, je posledično to... Slabo izgledal ja, na kameri, ja. Enkrat sem se vprašal, Igor, ti skozi si toliko preveč discipliniran, ne piješ, ne pušiš trave, on tret, kako se boš sprostil, a veš? In sem iskal neki, sem kupil PlayStation in je ful pomagal, a ne, takrat, ko igraš PlayStation, se sprostiš, odmisliš. Zdaj sem pa začel še pit. Cela 20-ta nisem nič pil. Ne ve jebat, piješ alko, a? V petek, to je bilo 2 dni nazaj. Si se ga na roku. Ja, v Mariboru, z eno mariborsko sablo. Veš, da Mariborci so dosti... Mariborci. Mariborčani so znani, da ga dosti nosijo. On je bruhu zvečer šterkat, jaz niti enkrat. Ne me jebat. Jasne. A si dober jedu pred tem? Nič. Na prazen želodec. Ja. Cel rum sva spila, 2 hugota, 2 špricarja. Kvalilo še. Še nekaj, še 2 šampančka, kaj je nov avto kupil. Pelo me je v Jack and Joe. Tam je šef dal še en rumček. In si se držal? Ja, edin, bila je turbulenca, ker sem se ulil. Uno se dam na stran, uno vrti se, jaz gledam v strop, je bilo že bolj. In je bila na balkonu 2 kosa pice sta ostala. Hladne rekel, pice. Hladne. In sem rekel, če ti rata pride do tja, pa da to maznaš, boš super. In res se nekako prevlečem, pojem. In sem se ob 7 zjutraj zbudil kanu. A res, kaj pa ja. Maček pa to, a imaš mačka potem? E, zanč kar po pivu, ne, zakaj po pivu, daj je po pivu, imaš mačka. Mislim,
friend, kad si pijam, pa to alkohol tko dela da dehidrira telo, in če ne piješ vode dost, odvisno kdaj si lahko spil kaj vode še zdravo. Vode ne maram. Res ne maram. Ne maraš vode? Ne, kdo pije vodo, kva je stava, mislim žaba. Ne maram vode, mora biti nek okus u lajfu, kakšen je to lajf brez okusa? Ja, ampak kako vode, ampak veš koliko je voda zdrava, že se veš čut sam zaradi fitnesa. Ja, da, bit se ja noter, še bolj zdrav. Stari, reklama za proteine, pa nerealna. Ne. Ne, ne, sve se strinjam, ampak mene odžeja najbolj voda, drugo me način odžeja. Kaj tebe odžeja najbolj? Mene odžeja aloe vera, moj brat. Aloe vera jaka, ampak mrzla. Kaj te šmrkle piješ? Kaj se ono tu nikoli... Kaj mastiči ja, ja. Ampak ja. Je dober, sede kaj gre čez ja. Grlo, ja. Jaz sem enemu frendu, enkrat dol smo, sem mu šel eno tu kafič in bilo je ful enih mušic in ful znam dobro loviti te mušice in sem jih pobil in sem mu vzel slankico ven in jih nabol noter šter, mrtve. In od nazaj, spil je uno, stari, kaj ne spoh ni dojel, da je spil to. In če don, ne vem, a smo mu rekli, nismo po moje... Lauro, če gledaš to, ja, ve, rekli smo mu Lauro to, da sem mu to naredil in je spil uno. On je to ne vel, Opazil sam donc u Meku, nisi ja. Hotel jest u Meku. Ma, ne mara Meka. Spol stopat u Meka. A ne da? Ja. Jes lahko jem eno i nisto dve liti. Govorim res, nije uno. Dve liti, eno i nisto. Zajtrk, kosilo večerjo. In to jem zdaj že dve liti, eno i nisto hrano. Zjutri, 50 grama osenih dama od črne čokolade, 5 dateljev. To je zajtrk. Ok. Pol, grem na riš pa piščanca, na nekem, okay. Ali doma naredim, ali grem pa k Kitajcu na riš pa piščanca. Kje ješ, kjer Kitajc? Gledaj v Jaršah. Za noče. Tako pravijo. Zvečer pa pest indijskih oreščkov pa grisine. Tako da, kje ste grisini? E, zakaj kličem, kje ste grisini? Kaj to pomeni? Tako, oni, ki so suhi, a ne? Aha, kje grisini. Ja, kje ste grisini. Ampak, srne, ampak čakaj, ja se zebaš, da to že dve leti ješ. Presežem ti na mat, dve leti, eno in isto lahko jem. Tako, ful sem, ne vem. A zato si lahko tudi pol z eno žensko non stop. Ja. I lojalan ju, vse, ker si lojalan ženski, si tudi hrani. Ja. Ful zanimiv. Tako da to, kva še kaj je tazga pizarija, a? Kjer kaj športe si reči? Še danes? Pa sem don. Se maril, kdaj ružno žensko. Kaj? A ja si jebo kdaj kakšno grbe. Ti ja si. A jaz? Kaj meni daš malo vprašanje. Kjer si ti kraljic? Jaz tebe vprašam uno. Lahko bi čakal 5 minut. Stari. Ne, nikoli nisem še jebo ženske, da me ne prevlača, ker se mi pol ne bi dvignil. Tako da, zdaj kaj je grda, je čist relativno ne, za nekoga. Ne, sem se izrazil grda. Ker zna en komad huda, da vsaka ženska je huda. Da ne rab nobena truda. Ne, nimam neki, da bi bil, ampak sem pa ful izbirčen. Pravilno, kakšne sem ti všeč? Veš, da sem jaz naredil anketo. Vprašal sem 1000 tipov, kaj ima raj? Blond, temne, rjave. Velika večina, 80% prav temnejše. Meni so tudi temnejše. Meni so tudi temnejše, bolj te, ja. Bolj blond, tako, ne vem. Povem en lifehack. Oj. Pri temnejših se vidijo več dlake. Laži, skrijaš dokaze. Dokaze? Ne to! Uno, vidijo se i brke za lisce, uno! Bravo, pri teh blond ne moreš i pol... Ja, ne, spoznaš jo kašnem klubu, neki nevice, dobar, un tret, ja. Zaglaviš popa. Kako bi je, če si jaz brijem noge? Kaj bi ti rekel? Pa ni, sam... pa jaz sem fuzbol treneru, vsi so bril noge večinoma. Tudi jaz sem bril noge en sajt. Bolj sem se počutil tako, tudi kad sem treneril in vse. Pa higienično je bolj uno. Je, res je higienično, ni bed, ampak pač uno zdaj, kakor komu sede, zdaj se mi uno, ni mi to. Bolj mi je važno, da sem dvakrat na dan stoširan, kakor treba, kakor da sem spet, koliko je teh enih žensk, ki grejo zrihtane v nulo, a vidiš jim po koži, da se ne tošira redno, da niso čiste, veš. A ful enega make-upa pose. A hitro ločeš čiste ženske pa umazane. Imaš ta senzor. Kaj, po čem to ločeš, po vonju ali kaj? Ne, jaz recimo prvo, ko pogledam žensko, vidim lase, zobje, nohti, un tret, koža. Kaj bi rekel top 3, uno, da te najbolj privlač? Mene recimo mehan smrček, to imam nekak fetiš na to, ne maram uno hrpno, a veš? Mene na smeh, stari. Na smeh.
Pozubek se pa najbolj vita evre ena kuna. A ne sam tako na smeh, kakor njen smeh. Če ima nadležen smeh, čabe, ker jaz furat zabavam ženske na splošno. In zdaj, če ima ona prisrčen smeh, mi je tudi meni uno, pol privlačno se. Če ima pa en mutav na smeh, pa da se smeje, a pa da, da prije kaj glupega iz njenih ust, to pa ne moram, ker en odpor dvim. Lahko je največji avion, če izjav neki naumen ga, vse me mine, vse. Razgledane ženske imam rad, inteligentne, šolane, točno take, to, to, to mi je všeč. Pridne. Pa tako, domačice imam rad, ne v smislu, da mora biti gospodinja, ampak da, da ve, zna, kaj pomeni. Biti pospravljen doma, da je red disciplina, isto to, da je lepo vzgojena. Kaj spoznam žensko, pač ne, da sem jih zdaj ne vem koliko spoznal, ampak ful me zanima, ful rad čim prej spoznam njene starše, dom njen, iz kje prihaja, da vidim, ko so doma vzgojeni, da vidim, kako je fotr se obnaša do mat, mat do fotra. Če vidim, da je že mat, glava kuče, a že vem, tukaj bo problem, treba bo to. Ker kopirajo vzorce, se vsak kopira vzorce malo doma, veš. Samo nobeni popoln, se tudi mi nismo, veš. Itak vem, ampak tako lažje se pol odločiš, oziroma da ne zgublaš cajta, če vidiš, da klet že neki neštima, da je razpad sistema. Mislim, da ljubezen vse premaga. Vem, sam ne moreš pa. Vprašanje je zdaj, kaj je ljubezen? Je ljubezen to, da žrtvuješ sebe pa svoje zdravje za, to, za nekoga drugega, ali je ljubezen to, da si z nekom, ki tebe dopolnjuje, ker imaš sebe rad? Ja. Problem je, ker ljudje mislijo, da je ljubezen to, da sebe uničuješ, da bi drugega delil srečen. V bistvu pa moraš gledati skozi, da ta človek tebe osrečuje do te mere, da je to ljubezen, da on tebe izpopolnjuje. Da te, malo je sebična stvar to, veš, zdaj pa čisto si kdo razlaga. Ne? Ja. Jaz gledam, da je men. Da, da je meni dober, da je za mene dober, da tis, kar meni manjka, da ona da. Se pravi, vse ono, kar jaz ne rabim, ona meni ne rabi dat. Ne rabim jaz nek višek tam ali pa neki tis, kar pa rabim, da sam da mi da in to je to. In pol probaš to nekako račiti. Pa namaram, ženske hočejo spreminjati tipa po določenem cajtu. To, to sovražam. Se pravi, v kakšnem smislu? Ženska te spozna tazga, kakor si. In vsaka ženska ima v naravi malo tega nagona, da hoče nekaj spremeniti, da je nekaj po njeno, da te nekako zdresira. In pol ženska, ki te spreminja, spreminja je zdaj, če si ti padaš pod ta sistem, njen, pod, pod to njeno komando, in da, da njej rata tebe spremen, čeprav te dejansko ne more, ampak spremeniš neke stvari, da, da, te, da jej rata te spremen, na koncu ona prije do zaključka, te pusti in ti še reče, ja, nisi ta tip, ki sem ga spoznala na začetku, kao konci. A veš, iz ženske, mislim, da v večini primerov so rade ne podrejene, ampak rade imajo nekoga, ki komando drži, tako, da je vse, da ima on pod kontrolo, tako. Ker nobena ne mara papka, realno. Ja. Slo muzika, Mikić, legenda, donacija 10 evrov. Bravo, evo. Slo muzika! Pozdrav, Slo muzika je ful, moj top donator, mislim, da je, tako da, hvala ti za donacijo. Tako da ja, jaz mislim, da... A kjera ironija, pa ono Slo muzika, pravi Srbi! Tako da ja, ženske, ženske imajo rade, lepa dekleta ljubijo barabe, ne reče se to džabe. Vprašal sem letos 10 žensk, če je to res. Ok. Če ti preveč čustven, da pokaže, da je ona njemu vse, da ne gleda drugih, da on... Se ga navličejo. Da se pre... Ja, in so rekle, res je. Knjigo, ki jo prebere, se odloži, a ne? Bra! Močna, prvi slišam! Knjigo, ki prebereš, se odloži. Ja. Bravo, skozi moraš biti malo misterija. Da je še platnica nula. Da je platnica naslednja, da je nula, ne prebarana. Bravo, ja. Realno, to je pa res. In ne moraš, ne moraš, zmer mora biti, to je kar neka igra. To je žalostno, ker kar mora se igrati uno igrce v razmerju. Ja, ful je malo odnosov, ko so... Foter njemu vre, kaj boš rekel? Pa bil je že čas, kvar. Ne, mati umre, mati umre, tašča, ja. Veš, glede, da se razumeš, rečeš, ne, hvala Bogu. Bek ne den u bene. Ja, kao. Kao. Ja, tašča. Ali še kakšne te, a veš, kle, ful enih mladih isto gleda, tako. Tašča. Ne toliko mladih. Kama ta razlika, kakšne, kama ta skupnega tašča in sonce? Čaki, čaki, to bom pa razmislil zdaj. V boje ne moreš dolgo časa gledat. Veš, v sonce ne možeš dolgo časa gledati. Ja. Okej, okay, ta je realna. Ja. A smiješ že kakšno tašče, da je toliko dobro zgledala, da bi jo hotel nabrisati? Ma, ne. Jaz tudi ne. Imam vred, nov model. Mlajše. Kad sem šel na razen s punco, prijem domov, kad sem nekaj mat. Jaz sem že stara saba, nočem.
A je res, da je čas, da bom sam govedino. Jaz bi še malo teletine, a ne? A veš, je rekel, močine, pa nisem te tako vzgojila. Samo na mlađe in na slađe. In pridem jaz čez dva tedna in sem rekel, mat, uhaklo sem eno dve sletenca. Rekel, o, idemo, tako je. To je moj sin. Je bila ponosna. Tako. A si pol stov 120 letanco ali ne, bilo sam? Ne, naslednji vikend je bila 21 letanca. In ti ni bila več cool, kao, you're out of my league. To je malo tako fizično. A si pogledal kdaj osebno kakšni ženski? Ne. Da nis bil siguran njeno starost? Bil sem lih v eni vdaji, ki uganja starosti. Neka nova na eni televiziji vdaja se vrti. Okay. In so bila jaz pa mama gosta in so ugibala, kdo je kuk ste. To sem videl slike iz te vdaje, ja. Okej? Okay. In nisem nič ugamal. Nič? Ne, niti enega. Koga ste pa ugibali, kaj so vam postavili? A to si vedel mogoče, da malo debelejši ljudje, da zgledajo mlajši. Ker ta maščoba jim zakrije gubice. Bravo. In realno. Jaz sem za eno buciko mislil, da je 33 bila je taka živahna, nasmejana. Ona je bila 46. Tako, zanimivo. To mi je kakšne stvari. Ok, se pravi, za une, ki se počute stare, ja. Punce, raj se zrete, da bote zgledali mlajše. Ja. To mi pa všeč, imamo mlajši modeli, no, tako. Sem mislil, da shod reči močnejši modeli. Mlajši. Zdaj imam fitness varianto, punc. Uno. Tako, da skrbi zase, pač. More, tist, kad si je zmislil, da se nasprotja prevlačijo, to se je zlagal sam, da bi njem več ustala, ne? Kaj ni res, a veš, če una hod rada loviti ribe na ribolov, a veš, jaz pa nevim, v fitness, ona bo enega ribiča najdla in on pa ima fitnesserko, a ne? Pač tako je, a ne? Moraš imeti neki uno skupne ene interese, ja. Ona bo uno, poslušala ti moja rožica, meni je to makadam za všesa, prvo makadam in to je to. Ja, že vidim, koliko bo TikTokov iz Mikićevih izjav, to so quote-i taki, ki jih ne najdeš nikjer. Tako da izkoriste tale stream, da uporabite Mikića, da zbildate TikTok, ker tole je genialno, presežem. Koliko je že cajta menil? Čak, daj smo začelo, pol osmih? Ja. Pa še en 10 minut, pa smo, a? Vse je dosta. 2 ure, stari. Malo sem že zmatra. Kaj proši, sem zdaj okrem odpravljal. Čaki, ja. Bravo. Moram ti še postaviti vprašanja, kad sem jih na Instagramu... Slovo muzika! Mikić je danes poln modrosti. Tako je, pravi Srbin! Bravo, muzika. Muzika, hvala za donacijo. Ja, Mikić je bolj tako življenjsko izkušen, kakor zgleda stari. Zdaj bomo mi to videli. Vprašanja za Mikića, evo ga. Čaki. Koliko je tega. Če je alfa samac, je pol podaril ful samica, ali je to sam tak larifari? Larifari je, da alfa samec podira ful samic, to je larifari. Alfa samec ima eno samico in jo podira in jo servisira in je ona srečna in sta oba srečna. To je pravi alfa samec. Bravo, bravo, lep zaključek. Ja. Lari Pungartnik pravi, zakaj ne gre Mikić za sanskega moške, kad to bi bil najjači kontent na slovenski televiziji? Se strinjam. Niso me zvali, kaj da ti rečem. A ni tako, da se moraš sam prijaviti, Luka, kako je to, ti si bil na popu? Po mojem imajo rekrutacijo za ženske, nikoli nisem gledal, ne bi zamet, pa ponati onih, ki je več, tisti je rekrutacija, okay. Tako je pa enega, pa oni po mojem, razumem. Okay. Kako se zrediti, Saje Maje ti sprašuje? V špeh zelo lahko greš v Meka, ali pa ješ gumijaste bombone, če se pa hočeš v mišice, pa vzemeš malo kreatina, pa vsak trening malo večjo težo delaš, pa pravilno izvedbo, pa si konstanten. To je velika beseda v športu, biti konstanten. Konsistenca je ful pomembna, ne tako. Samo v športu, povsod v life. Ja, to. Bravo. Isto, bodi tudi ti s svojimi streami, tako je. Opa, Sain Sin sprašuje, kjere sterkane je v zemu? Si v zemu kdaj steroide? Ne. Se ne zgledaš tak, da bi si bil kdaj na steroidih. Pa ti se spoznala, bo vedel, da če bi jih vzemo, bi imel tudi noge uno ogromne. Eni a delaš noge drugače? Malo delam. Eni ima noge, eni imamo med nogami. Ja. Meni se všeč te manekenske dolge noge, to je moja dut. Jaz sem ponosen, jaz jih dobro nosim.
Ma opet niži, bro. Aha, niži. Pa sam reč, Luka, kaj je bad? Ni bad. Ej, nek sem te hotel lihkar vprašat. Mene? Ne. Nek je bilo še s fitnessom. Pozap. A ja, Fudo je napisal, a mu grem jaz ful na kurac. Ne. Fudo. Ej, kaj bi rekel za Fudo? Ta Fudo bi mogel biti prvi moj gost in je zadan moment si nekaj premislil. A imaš kakšen tako motivacijsko zanga? A je grozen biti tukaj na temu stolu drugače? Ni. Odvisam koliko imaš kaj izkušen glede tega. A ne, Fudo ima ful težav z nastopanjem, pa ne vem zakaj stari. Ampak drugače on... Pa ne, popije ene dve viljavoke in sam gas. Fudo bo smešen, bo zabaven. Fudo ima take zgodbe, ja. Isto podoben kot ti, on je to kaj ni stvari doživel v lajfu, tako da Fudo moraš prijeti. Ne gre mu nič na živce, in sem bil zelo vesel, ko mi je rekel en prijatelj, da je za me navil. Res je navil, skos. Jaz sem sam na njegove story gledal. Srcu, ja. Bravo, lepa. Zakaj ima na lakirane nohte, to je že odgovoril. Kje so ti ramena? Ramena... Kaj ti bojo rame? Če... Kaj bi rekel? Rame, čaki, rame? Kaj rima na rame? Če te imajo rade dame. Bravo, močna. Boki Batinex, zakaj je tak retard? Ni retard, do zdaj bi lahko, če gledaš podcast, dojel, da Mikić ni retard. Zakaj ni novi sanski moški? To smo rekli. Kaj je to vprašanje, zakaj ni šel za sanskega moškega? Folk te res vidi kot sanskega moškega. In to ženske, ni kazorec, to večinoma ženske sprašuje. Opa, da li mirno spavaš, Vojo, Pop TV, kar cool. Naslednja sezona sanskega moškega, nujno Mikić. Koliko srn je po česu do zdaj? Pa ni, to mi je malo primitivno, tako nisem nikoli štel. O tem se ne govori, ni. Ta pravi gentleman nikoli ne pove. Točno to, ja. Ne. Pejta se ali, vidiš, to nisem prej videl, to sem se prej pogledal, to bi mogel iti. A bi raj murkota le eno debelo, babo? Pa, gledaj, ženska je ženska. Bravo. Daj pa pride ven ta skupni komad. Manifestacija, pa to. Manifestacija. Manifestacija. Pa ne vijem na tog daloč. Slo muzika, hvala za donaciju. Hvala, slo muzika! Pravi Srbin! Trikrat je že po 10 evrov, ja. Se pravi res Srbin. A boš odgovoril na to? Kaj? Manifestacija, neko mad, ali kaj? A je šumo, kad si prej z Jovićem govoril. To. Aha, to je mislil. Ja. Junija, če se lotimo tega projekta, julija bi lože bil zun. Ja. A se strinjaš? Se strinjam. Kad 1, 2, 3 se to posname. Če imaš malo talenta, to pa izkušen, to se Prijoviću hitro posname. Fun fact, jaz sem Prijoviću tudi že snemal komad, kar nikoli ne bo pršel ven. Zakaj ni bilo nič iz fajta proti Pero Topol? To se zdaj ti nekaj zmislil. Nisem, evo. Val crni. Vidiš, jaz ne lažem, ful folka to zanima. Folk to hoče vedeti, no, tako pač kulturno odgovor. Ma ne, jaz v tem primeru pozdravam Perota, želim mu srečo. Vse najboljši, ne, bravo. Ful sem vesel za čim več mene. Takih eventov. Čim več takih eventov, sem bravo. Vesel, da je zaročil svojo bejbo. Bravo, da bo fotar postal, bravo. Sak. Aj, to res? Jaz, čeprav... Ne, to je bilo za sponzor, ne se bavim. Ne, je, mislim, po moj, da je res, jaz s njem nisem v kontaktu, ampak... Ja. Ne, nekaj se govori, da je noseča, ne, in v tem primeru bi čestitil. To je res. To je res. Ampak kle je ena druga stvar, ka mene, ampak nisem jaz za to, da to komentiram. Ja. Meni tukaj nekaj drugega ne štima, kaj ga poznam 15 let zaradi tega. Zakaj Nikol oziroma redko trenira noge? Lih je razložil. Ja. Ni genetsko, ni tako narejen, steroido pa ne vzema. Kako se je začela tvoja zgodba z alfa nazivom? Zkaj se... Pa priješ to, Luka, razložit. Daj prit, a? Prosim te. Daj še vidite mojega lepoca. Ok, pet boš... Pet, a boš na moj bubi. Bom na tvoj bubi. A se spomnim jaz sploh to, kako je bilo? Ček. V mojem smo... Pa iskali smo novo ime za... Blaž Bezek.
tvoj bivši sodelavec... Čak, čak, smo kul. Ne uvijet, u redu. Ja, kul sam. Tvoj bivši sodelavec je enkad pršao do tebe, to se prespomnam, kad si še delao na Pop TV-u i je rekao, oh fuck, hey, ja sam gledao neko udaro, Mikić u sva Slovenija, un trit, kva sam se smeju, jaz bi s tem, a ga kje poznaš, un trit, in ti nja gleda začudeno, kjera ironija. Ne, to je bilo na Luni. Dve zgodbe si pomešal. Na Luni, na agenciji je bilo, ko so v bistvu naju Sebastijanom poklical, če bi delali, to je bilo za Mikić osvaja Slovenijo. Ja. Da imajo nek projekt za nas, to je bil naš prvi projekt v bistvu. Uh-huh. Nek oglaševalski. Z Luno ste to večji, delali. Ja, prvi oglaševalski večji projekt, ko smo ga delali. In so rekli, ja, tako, cel koncept, vse so nam razložili. Pa so pa rekli, pizda sam, tako, ne se zdaj smejati. Mi smo razmišljali tako za voditelja, ne vem, če ste ga že kdaj videli tale, Mikić, nam je on nerealen. In se mi da začnejo valjda napolno smejati. In a veš, mi dva so bila mulca, takrat še tam pa neki direktori, ne vem kaj. Yeah. Zdaj se mi dva njim smejo, mi dva tako čak ne, resno. Pa on je kaj, zakaj pa? Pa so rekel, mislim, to mi delamo, ne? Vse, kar je z Igorjem, smo mi, a to ste vi naredili. In pa so na jo kar pelali gor po vzgoren štuk, spoznati folk, ker to oni so skup gledali vedno in so vsi poznali, ne vem kaj. In iz tega je bilo to. Jaz sem tako ful slab primer, včasih sem razmišljal, če bi me kdo vprašal tako za nasvet, kako ti ratati karkoli, uh-huh. Meni se vedno v serije. Jaz sem tako, ja, a veš, ta pol na popo je bilo pa isto, srečam na hodniku beska, tako kot si rekel, in on reče, ej, vi ste Mikića delali, ne? Ja, dejo bi za nas tudi. Tako dobesedno to. Folk tam pošilja po 200 skriptov, ne vem kaj, trudijo se nekaj, jaz srečam ga na hodniku, da je to. In tako je Alfa Mikić nastal. In je Luka spisal fenomenalna scenarij in... Ne, Luka je res režiser, da mu skor ni para. Zdaj me pa tle vrat bolivo, jo bom pustil nazaj, no sem to sem pa še povedal. Hvala ti, ko si bil naš gost. Ja, hvala ti. Ko si bil naš drugi gost. Ti si voditelj, v bistvu ti ga ja moš pozdraviti, pa se mu zahvali za vse. Ok, greva naprej. Še par vprašanj imamo, pa sem pa zaključila. Zakaj ni več... Pa sem tako... Zakaj ni več dr. Mikić video posnetkov na netu? Luka. Je po mojem to, ko je prej Igor rekel, ko je Heineken v kino za 9 sekund, okay. A veš, ne pa... Razumem. Ko se pa prodaš masovnom, pa lahko mason izbrišajo. Ja. Vpraši, kjere substance je probu, ka Amaro je zacenzuriral ta odgovor. Kle smo pa brez cenzure. In se bil tudi jezen na njega, sem rekel, kva je to? Ta posnetek ima 80 urjev ogledov. Noben pa ne ve, kva sem probal. Pol ure smo ga snemali, pol ure je bilo fenomenalno. Oni so dali neke, ka ni neki smešen, pa je 10 minut pa na tok. Kva šele, če bi dal cijelo une pol ure. Zato je pa tale podcast, klele ni, bravo. Probu prvič sem probal pred 15-ih belca. Kakšen ti je bil? Odvisam, kakšen mu si mudo, ono, meni je znao tudi parkrat na čustveno. A te zategval? Ne, nisem nikoli toliko. Ono. A misliš, da je bil čisti belc, ali da je bilo kaj namešan še? Ja, čist. Tudi v Milanu, ko sem nekaj časa delal modeling, je v tem svetu velik tega, veš, vedno okay. Po reviji, ono, ti ponuje. Se potegne, zategne kakšna. In sem... Pa je šel pa enkrat je šel pa malo predalač in sem si za dobro jutro zjutraj na televiziji, ker so bile še une, a veš, velike televizije z Ritjo, ne? Aha. Sem si gor kar na crtu. Namrvil, ja. Ja. Jaz ko, fuck, to pa... Grem po smeti, pometam v smeti in sem rekel, nikoli več. Od takrat nisi ja, več? Ok, tako, ja. Kaj si še probil? Speed, belca, kva še, marihuano, te, vse, kar spada v te pušenja, ta hašiš, pa kva je to še, no? Kukije si probal? Ne, to nisem. Jaz sem to probal, edino od teh stvari sem probal kukije. Evo jih je stekla iz Exatlona, sem jaz zdaj izdal, sem jaz nisem probal. A jih je imela tam sabo? Ne, imela jih je kle v Kranjski Gori. Evo, izdal sem te. Nisi pa probal? Ne, nisem. Ej, bomba je, uno kad te prime, tako šele po ene pol ure, stari se čist dogaja. Najbolj na svetu sovražen ta občutek, kaj ješ, kad se ti... Evo, zanč... Potem je gadno. Ja. Medtem je čist the best, potem je pa gadno, kad nimaš sve pod kontrole. Zanč, v studiju me en kolega prepriča, dej boš z malo enega malo zdimil.
In skozi leta, leta nisem, ker sem rekel, jaz nimam tega encima, da jaz to prebavljam. Prebavljam, mene to, zelen sem kot ta kauč in se mi vrti bruha. In jo suno, kar čik, kar je imi, res, točno to se je zgodilo. A ne? In kaj, vse kaj pa še kje ostane? Heroina nisem probal, če te zanima. Vse ostalo pa ja, kva. Dobro, alko si pa probal kdaj, ko si prvič? Kako si bil star? Pa tako se ti je stric dol, malo pivičke probaš, a ne, tako ja. To ni nič, ampak... Ok, pol nisi... Se ga prvič naštelo je bilo pa v Ukrajini, a ne? Ko sem se vlačil po unmu striptease klubu, a veš, tam... A so pravi... dobre Ukrajinke vse tam, a? Dobre so, ko med. Oni pijo tam vodko, bum, pol pa z pivom zabetonirajo, a ne? In ja, to je bilo. Mrtva. Dobro. Ok. Zakaj nos ta kič na sebi? On ima en poseben stil, stari. Kaj stoš, to pištola, za pištolo, Mikić, zvezda, jaz sem zvezda, vedno sija, trada. Ne nosi znamke, bodi znamka, najti bo to. A imaš to AP-ja na roki, ali kaj je to? Ja, to sem pa danes dobil. To je pa moja, pač, če se kdo na ure spozna, ve, da je to fake, ker taka original ura stane 250-300 kosov, a ne. Aha, in kao ja. Na tebi, kao ne bi smela biti, jad ne se pocenjevat ko stari. Prosim, ma briga me, jaz povem tako, kaj je. Ampak je lepa drža. Jaz si kada je original, stari. To je važen. Na tep fake izgleda original. Tako. Bravo, ker zaključak, a? Tako. Ta ura nosi original Mikića. Tako, bravo. Bravo, ta ura ima privilegij, da lahko nosi original Mikića. In mnogi to ne vejo, bom tukaj razkril. Ne vem zakaj, ampak sem se rodil, da obožujem ure. In jaz znam tako doma sedeti 10 minut in gledati mehanizem, kako plava ta cagar, noter uno gledam. Pač ure so mi res tako neka strast. Hudo. Strast. A imaš kakšno original uro? Ja, kupil sem se, kaj sem za 30 let, fosil, kar pač neka dres ura, ne, za obleko pa tako. Ja, ampak, ne vem, to je luksuz, ne malo bolj zgleda, tako. Dobro, enega dne si još prvoščil, ja, siguran, kao budžet jači. Pa kašne, kašne imaš plane za nap... pa ne od kripto! Mikić ne varjame u kripto, niti mali, jaz pa Štigal varjame, a pa Božo tudi varjame u kripto. Kašne imaš plane za naprej? Da se ne menjam, da delam to, ko me veseli, da najdem pravo ljubezen, da čim več folku pomagam, da inspiriram. Že če dobro pesem izdaš, polepšaš folku dan, a veš, ko pojejo un tret. To. Fuck it. Da bo Bog dal, bom šel kam fajn na dopust. Imam željo zdaj v Barcelono nekaj posneti en video spot. A veš, kaj je TNT? Veliko punc sem zdaj vprašal in spot. Hitra pošta. A veš, to so tudi one rekle. Pa TNT je razstreljivo, kva ti goriš? Jaz tudi vem, da je to razstreljivo. Ja, kva spod rekel pošta? Kdo se spomne, da je TNT hitra pošta? Koro, hitra pošta. Ampak nekaj si asocijeril, nekaj so ših. TNT, jaz sem gledal hitrega dirkača. Ti si gledal hitrega dirkača. TNT, tam je bil skos. On z brki je bum, naredil razstreljivo. To je TNT. Skratka, posnel sem komad. Evo, izdam tukaj. En komad imam do zdaj izpovedni, taj drugi. Prvega sem posnel za bivšo punco, nisva za skupi. Ta, nam povedal za koga je mogoče tudi za njo. te kurec. In je naslov TNT. In sem ful ponosen, prišel sem v studio, nisem imel teksta, melodij, niti bita. Šel sem čez 10 ur iz studija, komati bi ukončan. Fak, to pa redko komu rata. Ja, redko komu. A veš, ti, ki se spoznaš, veš. 10 ur je tako. Ja. Noč. In sem ful ponosen. Sicer prvič ga je Rale odpel in pol, ker sem svoj glas gor slišal, sem rekel, naredil sem hit. A se naježil? Naredil sem hit, ampak sem ga tudi pokvaril svojim glasom, ker Rale je strašen pevca, ne? A veš. In, ampak dobro me je on tam naštelil, da to zveni dokaj profesionalno. Ampak... Ko mi čakam, Jovič, moja srna je bila do zdaj moj najljubši komad. A si v moj srni imel od Didija Kamarata?
Ne, to je bil pa to pa ja. To pa to ja. Je, Luka je zmonteril. To sti delo, ja. Un Camaro je bil res poseben. Ja. Jaz sem eden redkih, ki ga je dal zavozat. Sem malo kurčil z njem. Ja. Dobar, dobar avto, ja. No in ta TNT, po mojemu najljubši komado zdaj, sem vesel, da vprašu vam. In okay. To je to. Hvala ti, da si me imel za gosta, ne? Ej, fulje se obrazan, Migič. Na hitr, čakaj, okej, okay, Pero, to preskočimo, Pero. Vpraši, aha, vpraši ga, kaj je delal v Avstraliji, kako je matki poslal keš, da mu v Sloveniji kupa avto, ona mu je pa kupila. To povej, prosim. Ko sem delal v Avstraliji, sem mogel pretihotapati ta denar nekak dama, ne, in sem parkrat poslal tako. In vedno, ko sem šel v Avstralijo, sem avto prodal, ne, kaj bo 101 let. Okay. In pošel mi in sem rekel, daj, kup mi en novejši model, vedno sem Punto. Ta prvi avto je bil Punto, drugi je bil malo novejši Punto, druge barve. In ta, tega drugega je kupil, v bistvu tretjega je ona kupila. Ti pošel znaš? Prvi je bil, ne vem, oranžen, tak oranžen. Pa drug je bil isto rdeč, neka ekstravagantna barva. Ona mi kup belega Punto, ta ono, ki ima lahko vsak tam, a veš, in pa ni imel preme. Hotel sem na volan, one knofe mi je bilo vedno všeč. In ni imel tega knofo, da šaltam na volan. Kako je pa imel za špegle? Ha? Za, mislim, za stekla? Ja, ni bilo na... Elektriko, vse ročno? Ja, ročno, ono. A si obolo? Pa si šparala, vse so moje pare. Zgodba, ko je zgubil Jumvar, to je povedal. Kaj je njegov glavni dobiček? Polena Pina, velepec, glede manekenstva. Kaj? Dete konkretno vprašanje, nim ja. A je peder, ni peder? A si že v trojčka kdaj? Ja. Ne seri. Sam ne zvemo s srnama. Kaj pa to? Aj, to smo že vsi ti izdaska. Jaz sem kolega najarila. Kako je bilo tako, kaj je dva ubijata? Pa ne skap, ono, ono, muda uz muda da udare, to ne, ne. Ampak, ja, prišla je s tem namenom, dubla je namen in to je to. Mikić, hvala ti, ga si bil moj gost, stari, tem, bil si najbolj zabavan od vseh do zdaj, moram priznat. Ej, neverjetno, koliko je ta človek pozitiven. Kako te zna nasmejati, presežem, svaka ti čast, dostan tak, ka si, ne meni se. Ajde, ko pravi srbi, da se objeme. Kaj ne maraš gel, samo te, da šme po vamo. Ajde, zdaj pa dosti. Uglavnom.